hvala lepa za vabilo. Tukaj jaz bi vedno rada, ker še se rado pogovarjali po tej cesti med Logatcem pa dol. Meni je to cesta zelo lepa, čeprav načeloma moram se znati, da polovic, več kot 50% vedno dežuje. Tako da sem prav vesela, da se mi je vreme še išlo danes, ne na poved, je bilo slabše kot je v resnici. Današnje predavanje je pač zaželjeno bilo kar nekaj tako zmešanih tem skupaj, mogoče se bo komu zdelo malenkost bolj, bom rekla, da stresem, kot bi moglo biti, jaz navadno, ker zelo preveč govorim, si navadno ožjo temo vzamem, kako moram reči, ampak bomo poskusili priti skozi, jaz se upravičujem, ker se bi pred predavanji, to vedno se dihne, imam očekovano kostenico in če predolgo stojim, potem drugi dan, pa pa še tisti dan težko hodim, vedno sedim na predavanji. Ura bo vmes enkrat zvonila, ker me mora spomniti, da je bo konc, ker tudi tega ne znam jaz. Lahko govorim precej dolgo, del cajta, kot je ura namenjena. Torej, da gremo kar na delo. Zdaj nekako je bilo načajno zdravo predelovanje v dni. Ker pač ti časa, gledajte, pri predelovanju vseh rastlin je treba najprej upoštevati to, da so to živa stvar, to tako veste. Veste, vsi veste, da včas je malo pozabljeno. Je treba upoštevati, da so od semena naprej, da tudi seme živa stvar, seme ni mrtva stvar, seme diha, seme živi, je treba tudi semenom ravnati nežno, previdno, ne ga recimo, če ga v trgovini kupiš poleg steklenic, pa kakšni konzerv daje, pa se lahko poškoduje. In od semena naprej pravzaprav izvira to, da so rastline zdrave. Tukaj našteti zdaj en kup eni stvari. Vsaka stvar posebej prišpeva svoj kamenček v mozaiku k temu, da so rastline zdrave. Jaz vedno govorim, da so rastline, kljub temu, da je človek te naše priljube vrtnine že zelo spremenil, so praktično spačke, kot vidite, njihovim osnovnim rastlinami, z katerih izbirajo, ali pa nekaterih osnovnih stvari, recimo kot so zelje, sploh več ni. Praka pustnice, recimo, več ni v naravi, ne? Ampak vse vseeno, pravno gre za to, da kljub temu, da jih je proces spremenil, jim še ni uspel popolnoma odvzeti njihove odpornosti. Rastline imajo ogromne odpornosti. Narava v bistvu ne dovoli preživeti neke stvari, ki ni odporna. Je najmogoče, ne bi mogli nobeni prednik, ne vem, da je že spraviti, zdaj sem do nas seme, če rastline nekaj odpornosti ne bi imele. Uporaba kemičnih sredstev za varstvo rastline pač postala bergla in človek kot človek, takšen kot pač vedno bolj postaja, nekoč ni bilo tako, je v bistvu se vedno izogib, vse tudi časih, no, načeloma ne dela nekaj, se ne trudi z nekimi stvarmi, če ni potrebno. Skratka, pač te sredstva za varstvo rastline so postala bergla in zato smo pozabili, osnovne pravile kmetovanja, starejši ljudje sem prepričana, da še niso. Jaz včasih rečem, kako so nas naše babice učile, ker žal so pač naše mame tiste generacije, ki se na to že malo pozabile, ali pa ne pozabile, slučem zavestno, nimaš več zavesti, imaš pa podzavesti še vse. In če hočeš zdravo delati se tu dele, prva stvar, kar je, kar jaz vedno pač pravim, je to, da je predelovanje rastlin skrb za zemljo, ne skrb za rastline. To je tista prva osnovna stvar in tudi hranimo in gnojimo zemljo, ne rastlino. Če bomo to počeli, pa če bomo vedeli, da je treba na zemljo paziti, bodo rastline že polovica stvari, tisto, kar imajo težave, in več ne bo. To je polovica. Druga stvar je potem še kolobar. Jaz v kolobarju, pri kolobarju mi takšni težavni ljudje ne bi vedeli, da bi mogli biti, da bi mogli biti, jer se postavlja celo večja težava, da se nam ti začeli preveč komplicirati, pa se preveč obremenjevati, ne komplicirati, preveč obremenjevati s kolobarjem. Samo to. Potem naslednja stvar, da bo dobra stvar gledala, je sete oziroma skrb za seme in za sredike. To velja isto kot pri vseh ostalih, kot živali, ljudi naprej. Če ti pri mladičku nekaj zamudiš, pri odrasle živali nikoli ne nadoknadiš, če je otrok cel čas neprehranjen, da ima nekaj, pa preveč hranjen, kar je še zdaj bolj pogosto, ali kakorkoli, bom rekla, ima kakorkoli druge težave, ne vem, od takšnega ali drugačnega zdravljanja, tudi pri odrasle se nekaj še toliko drugi, sam tudi pa sam močan, pa tega ne premaga več, ima celo življenje za tega težave, enako kot rastlina. Za malo rastlinca je treba skrbeti, ne pa pretirati skrbi. Največji problem se mi zdi današnjega človeka v tem, da bo vse pretiravamo. Tudi dobro, tudi preveč dobro. Tisto popreče, začem zdravo kmečko pamet, ko ste nekoč delali, pa niste komplicirali, pa so stvari bolj rastele, kot rastele zdaj, ne. Lahko nekaj naredimo tudi pri izboru sort, ne zelo, ne vem koliko veliko, ampak se da dejansko tudi z nekaj primer prikupaca, verjetno tudi, če jih delate tukaj, nišče več ne pomisli, da bi sjel sorte, ker vidi, da dobi eno ali dva ploda na rastlino, pri hibridu jih dobi veliko, ne. Tudi počasi bo postavilo že tako pri paradižnikih, pa ne, da bi rekla, da zdaj se za hibrido odločite, ampak golovsko srce, če bo dosto lepo zbolelo, prvo golovsko srce, žal,
Ne morem drugače reči. Ne. To ne pomeni, da ga ne imete, ampak imete od zadnje še kakšna rastlina, dve, tri, pač odvisno, koliko število rastlin pač sadite, tudi kakšnega odpornega hibrida, da ne bo takrat, ko so pač vremenske razmere za paradižnik neugodne, ker to se vsako toliko časa dogodi, potem na vsako silo treba reševati paradižnik. Ne. Mogoče še čisto, čisto tako pripombo, mi bo grede, ne, ni paradižnik ta glavna vrtina, ki je Slovenci rabimo jesti. To je prva stvar. Slovenci smo od tega paradižnika naredili cel mit zdaj. Ne. In ta glavne sezone merimo po tem, ali je bila dobra ali ni bila dobra, kako dolgo smo paradižnik imeli na vrtu. Ja, vse paradižnik je super stvar, dober je, lep je, še celo kogar poveč nič ni, nima več nobenega okusa, pa nobeni vitamin, kot je na primer zdaj v tem času nam spodbuja apetit, ta lepa rdeča barva, to ja, ampak vseeno malo pojete nazaj na tisto, ravno tudi včeraj smo imeli predavanje slovenski bistvici pa debato o tem, na tisto prehranjevanje, ki je bilo pred leti, se pravi sezonsko. Takrat niso poznali rastlinjaka paradižnika, dobro tukaj v tem kraju, mogoče so ga že poznali, Primorska ga je dolgo poznala, Štajerska ga dolga, dolga leta ni poznala, zdaj pa to postalo nekaj ta glavna vrtnina, če paradižnika ni, vrta ni. Ne? Je pa tako, v tem času, zdaj ne vem sicer, da ste se vi z gospodom pogovarjali o kuhanju, da ste se pogovarjali tudi o tem, kaj vam vrtnine, vsema naprimer hrana, pravzaprav ne vrtnine, dajo, ne? V tem času treba jesti križnice. Jaz vem, da imate tu zdaj, verjetno tudi tu že pri vas, ki sem zdi, da sem ga videla, pa sem se v podini vozila, celo eno svojo domačo zadevo, ki je en križnic med okratom pa med zeljem. Se tudi da kisa, to so meni v kobaritu, so mi rekli, da imajo. In predvidevo me, zdi se mi, da sem na toti pari vrtiški, ko sem tu zdaj te dolivi videla, že videla to zadevo, ker se mi ni zdelo ravno okrat in podobno, je bilo premalo podrasto. Skratko vse kapustice, to so tiste rastline, ki naša, pa križnice, spravi tudi repa, ne ve, koliko imate redke tu pa te zadevo, v glavnem vse, kar diši po kapustici, po križnici, to je za jesensko hrano, ne paradižnik. Paradižnik je poletna hrana, to še ne pomeni, da ga zdaj morate ravno, ne vem, kaj zdi narediti. Paradižnik je poletna hrana, zato ker nam pomaga zelo dobro premagovati vročino. To nam križnice ne naredijo, ampak zdaj v tem trenutku paradižnik ima apsolutno prekrasen dan in takšne kratke dnevo nekih velikih vitaminov, mineralov, tropane antioksidantov, po katerih je najbolj znan ne tvori. Tako zdaj je pač pojemo tisto, kar imamo, ne pa ga na vsako silo zdrževati. Celo včeraj, ko smo pač imeli debato v plodu, kak se nekla, da v rastlinjaku, ne, problem rastlinjaku bo nastal tudi kolobar, ravno to, o čem govorim. In kolobar je dodatni problem, še tukaj mora biti paradižnik do decembra. Če bi ga pospravili v sredini oktobra, takrat posadili, pospremnatili, vedno takrat, če pač ni dozirali, sve da ni, glede paradižnik je v naravi trajnica, no trajnica ni dolgoletna trajnica, ampak paradižnik, če ne zmrzne, raste dne do leta, ona skozi zelene plodove, pa skozi tudi zori potem zraven, če ima dovolj toplote. Mi pač živimo v takšni coni, kjer to ni mogoče, zato pač v nekem določenem obdobju mu pač zmanjka energije, mu zmanjka in se nekako posuši, ne? Ampak zato bo vedno imel zelene plodove, ko nikoli ne bo brez. Ne, letos je cel cirkus, jaz ne vem, jaz sem skoraj cel oktober govarjal ljudem, kaj ne biti zelenimi plodovi paradižnika. To je pravzaprav ta glavni problem, ker je bilo plodov preveč, ne, po dolgem času. Vse prav poskušamo ohraniti, ampak naj ne bo vsa vaša energija, pa vsa vaša želja, pa vse vaše zadeve usmerjene ravno v ta naš nesrečni paradižnik. Meni bo počasno začel biti na živce, toliko se. To pa ne zato, res preveč se, preveč, ne vem, vsega se usmerja v paradižnik, pa sploh ni, paradižnik je super, super zadeva za poletje, res je vredno stvar. Potem tukaj še je ena izmed rekli vrtniki, tudi otroci načeloma ne vihajo nosa na njim, ne. In je res je super zadeva, samo še kaj drugega zraven, no, predvsem kolobarju, ne. Pravi sjetja v sadika pri sortah lahko šele potem pa res pridejo tudi naše živalce, ki jih imamo v naravi, to so od tistih mikroglivic, virusov, različnih nematod in podobnega, ki so jim vzemni in zraku in na listi, ki so v bistvu korisni, ki nam nekako pomagajo vzdrževati ta naš sistem takšni kot je, da bo dovolj zdrav, ne popolnoma zdrav, ampak dovolj zdrav, da imamo nekaj mi, pa nekaj tudi kakšen škodljivec. Ker če nekaj čisto iztrebimo, potem tudi ni v redu, ne. In šele potem tudi biodinamika, oziroma luna in podobne zadeve. Te so v redu, pomagajo, dejansko so en pripomoček. Ampak, če boš samo po ljudi delal ob ene, boš pa dajo gnoja trikrat več, ko bi ga bilo potrebno, neš ti sič ne del. Ne? Tako da, v glavnem, ta osnovna stvar je zemlja in prva stvar, kar delamo pri zemlji na robe, seveda gnojenje po kolobar. Zdaj, gnojenje, da ne zelo veliko ne bom povedala, čeprav stročnice so v bistvu tista osnova, bom čisto hitro najprej, zakaj? No, kaj še lahko je pri zemlji nevarno? Nevarno postaja zdaj, hoditi po mokri zemlji, tlačiti zemljo, hoditi po zmrzneni zemlji, isto velja, tudi zmržena zemlja, sploh tisti, ki še imate kakve zelenice,
zmrznjeno. Takrat se korenine polomi na tistem mestu, ko mrfe v pravilu zlasti plevel, tam, ko mi travo škodujemo, kaj naredimo, ne. Tako da bodite na to pozorni, zakaj govorimo o tem? Zato, ker rastlinske korenine in rastline in pravzaprav vsa, ne vsa živa bitja, ampak koristna živa bitja, ki mi imamo v zemlji, potrebujejo za svoje življenje tudi zrak, ne samo vodo. In zemlja, v bistvu, če hočemo, da bo pravilno razmerje med zrakom, vodo in potem temi trdimi mineralnimi delci, potem zemlja ne sme biti taki kamički. In če mi stopimo na zemljo, v bistvu se zgodi, da se tehtne obročki, v takih obročkih, kot tu vidite, če kdo pod mikroskopom pogleda, če bi imeli veliko takih, ali pa večino takih obročkov, pa bi imeli tako zemljo, ki se tudi se zbije, ne? Ki se tudi se sede, ne? Ki se tudi nehitro tako posuši, pa se tudi nehitro tako premoči, da bi na njej voda stala, če bi imeli takšne obročke. To hoče samo s tem pokazati, gledajte, prava zemlja, takšna grudičasta, ampak to so obročki, ne. In potem tukaj se ravno dovolj vode zadrži, dovolj gre skozi, da ne stoji, ko pa mi stopimo na zemljo, pa v bistvu iz tega le obročka na mokro, vedno ko stopimo, se to zgodi samo manj, ker zemlja, ki je ravno prav mokra, se pravi ne presuha, pa ne premokra, zdaj kdaj je to, niti nima smisla se o tem meni, drugače načeloma velja, če bi v roki stisnil, da se sprime, ampak da ne staje čez nje nič, ne. Pol je ravno tisto pravo razmerje med enim pa med drugim, ampak ne se zdaj s tem obremenjevati. Ampak v glavnem, ko je nekje v dobri kondiciji zemlja, kar se tiče zraka pa vode, v tem primeru, ko mi stopimo gor, so tile obročke relativno elastični, se popravijo. Jaz če si to dam primer, ampak ni to čisto isto suhega zima lista, ne. Če je list dovolj elastičen, vi lahko stopite na njem, pa gre kol na razen. Tu če je suh. Recimo, če je glih prav vlažen, če je prej vlažen, se bo sprejel pa zlepo, če pa suho po poču. Recimo, podobno, če vam lahko rečem, ne, potem se zgodijo take ploščice, namesto, da bi bili kruglice, so ploščice, te ploščice pa ne prepuščajo več vode, pa v njih ni čisti zraka. Ker v teh luknjicah tu noter se navadno zrak, tudi če je zemlja čisto prepojena z vodo, je še nekaj zraka skritega. Če po teh luknjicah tu na sredini ni, potem pa gre v zrak ven in v prezračnem prostoru, če to nekaj dni traja, se pa razvijajo predvsem škodljive glivice, tiste glivice, ki povzročajo gnitje, ki povzročajo v bistvu od patavico odrasta, se dika potem točno druge gnitje, ne. Tako da to je tisto, kar bi se mogoče zraven, ko smo govorili o zemlji, pa o zdravem predelovanju. Zdaj, kaj ne reče o kolobarju? Samo mogoče to, da je malo maleko drugačno dejansko, zakaj moramo kolobariti kot recimo načeloma. Načeloma mi zdaj govorimo samo zato, da preprečujemo širjenje bolezni škodljivcev, oziroma da se ne more širiti. Jaz se to je pravzaprav res. Pač gre za to, da če je leto na leto na istem mestu rastlina iz iste tropične družine, je ni problema nobenemu škodljivcu njenemu specifičnemu v zemlji preživeti, kot vidicam preživeti v zemlji, ne, potem se takoj napade, če mi prekinemo tak rok, 2-3 leta, ni na istem mestu ista rastlina, oziroma njene sorodnice, potem tudi buba propade, glivica propade in tako naprej. Načeloma je to res. Ampak prva osnovna stvar, zakaj so naše babice že kolobarile, zakaj so že prali ljudje, verjetno smo se še vsi to šoli učili, ne samo jaz, da so nekoč, ko so začeli nositi seme nekam blizu tisti votlin, kjer so živeli, pa gasjar, so hitro ugotovili, da ne morejo ne vem kako dolgo na isti njive zadeve imeti in so šli si novi del šume požgali, na novo posajali, prav požgalništvo je bilo tisto ta prvi kolobar, bom rekla znan kolobar, in to je bilo že dejansko v ledeni dobi, oziroma tisti mestni čas, ko se je zemlja ustalila, ne, tako da, da to so vedeli, za naše babice so še rekli, da postaja tla utrujena. Pa samo toliko, da veste, kaj pravzaprav to pomeni, da so tla utrujena. Narava sama je pravzaprav genialna zadeva, ne, ni bolj genialne stvari, kot je naša narava, koliko malo razmišljaš pa opazuješ. In dejansko je res, seme pade vedno bližino materinske rastline, večina semena, dobro, če veter piha, ga malo odnese, ampak velika večina vedno pade bližino same rastline. Če narava ne bi poskrbela za to, da na tem mestu tele rastline slabše rastejo, bi res nastane monokulture. Se pravi, bi bil en veliki kos, take trave pa en veliki kras, take rože pa en veliki kos, takega gozda in to naprej. In potem bi se res bolezni poškodilci tudi po divji naravi hitro širili. Preprosto imeli bi en veliki areal, kjer se lahko hitro razmnožujejo in običajno potem tele koristne in glivice in žuželke, ker nimamo samo koristni žuželk, imamo tudi veliko koristnih glivic, veliko koristni virus, skratka vse imamo. Vse, kar je škodljivo, je ista vrsta, bom rekla, lahko tudi koristna. Zato Tajci so to lepo opisali z besedo yin and yang, ne. To ni čisto tako, bom rekla, neka zmišljena filozofija. Gre za to, da v naravi vedno obstajata oba pola. Levi pa desni, pa črni, pa rdeči in tako naprej, ne. In nekako, če so vse stvari v redu, potem so te stvari vedno uravnotežene, vedno je nekaj škodljivcev, vedno se pojavljajo predatorje, spravo vedno se pojavljajo planilci, ne vem, od volkov do medvedov. Problem je, ko se človek s to meša,
takrat ni potrebno. Ne? In takrat potem poruši to ravnotežje in mi ravnotežje smo ravno s kemičnimi sredstvi za varstvo rastlin zrušili. Ne? In ko mi enkrat uporabimo eno kemično sredstvo za varstvo rastlin, pa zdaj ne govorite, da nekrat bi vsi eko tudi veliki kmetje, ne, da za enkrat človeštvo še ni tako razvito. Preveč nas je, pa premalo tisti površin, ki jih zdaj trenutno obdeluje človeštvo, da bi lahko hrano predelali spet popolnoma brez kemije. Ampak vse da je pa fajn tisto, kar ti na svojem vrtu delaš, ker ne živiš od tega. V bistvu narediš za sebe in jaz sem prepričana, da ga ni vrta, ker bi se ne dalo. Če že imamo zelenjavni vrt, je sigurno dovolj velik, da prehranimo celo družino s tisto zelenjavo, mrka sezonsko zelenjavo. Najbrž nimamo vsi dovolj vrti vrtov za kleti, še manj, da bi še ne vem, vlagalo, kisalo, ne vem, kaj še vse naredilo. To je že malo večja površina, ampak za sprotno zelenjavo, tudi če ena četrtina rastlin propade, še vedno dovolj. Običajno tako, tako jaz pravim, da Slovenci, pa bom zdaj rekla, gredo ne bi zameriti, starejši ste krivi, da deca nimajo vrtov. Zato, ko imate prevelike vrtove in zato, ker pač tisto sveda vsake dni še kraj ne vržemo, to hvala Bogu, zrate še delamo, otroci ne. Jaz sem se ravno danes pa z otroci ravno obratno pogovarjala, kako težko je priti do ene lubenice pa do enega kruha, da naj ne mečejo vsega stran, kar ne pojejo. Ne. In potem pač tam otrokom, zato logo, če ste vsak na svojega otroka rad, pa mu je najrajši, ne. Ampak pol oni, v bistvu dejansko, dela imamo vsi več, vsi nišče več skoraj, skoraj ga nišče ga, ki bi delal 8 ur na dan v službi, ne. Vsi se doživljajo veliko dela, ker se pa je treba dosti več z otroci ukvarjati, kot so se včasih ukvarjali. Je res zmanjka časa za vrt in ti pač paši, če ti mama da, zakaj bi pa imel svoj vrt. Ampak kaj se zgodi, jaz se zdaj največ ukvarjam z ljudmi starimi 40-50 let, ki začenjajo na novo na vrtu. In ki se jim sploh ne sanja, kaj je ta rastlina. In nima nobenega občutka za rastline. In tega je zdaj, pa hvala Bogu, da jaz se nič ni narobe, ne. Če smo kmetijstva, bi se taki ljudje radi šli. Imam zdaj enih 10 ljudi, samo okolici Maribora, ki so zgubili službo, pa imajo doma 20-30 avu, to je veliko za delati, vrtnino, nekaj to mora delati vse ročno, ni kaj strojnega, dosti za delati, pa niti nimajo strojne opreme, pa niti toliko ne znajo sami presoditi, kdaj kušna pade fižol. Ne? Mislim, to je pač zdaj ta težava, ker nam vmes ena generacija manjka, ki pač neke deca smo, so pač štirali, tudi mene, bilo isto, naša mama tudi ni imela časa z mano na vrtu, pa ga pač reči, tudi ne naredila, pa idi se ti igraj, pa bom se pol še midva igrala, ne. Pa ni prav, ne, otroci bi mogli čisto od malega priti na vrtu, jer če se ti tudi rečem, ljudje, če ti pričakuješ, če ti najprej do enega, ne vem, sedmega, osmega razreda, najprej fanta stran z vrta, ti roko bi rad pomagal, ker mali otroci se radi na vrtu, ne. Pol bo naš računalnik, ko bo pa enkrat naš računalnik, ko ga ne boš več, ko bo pa dovolj velik, da bi ti pomagal štihati, pa ne bo hotel. Sveda ne bo hotel, vse ima tudi prav, kaj si ga pa prej stran tiral. No, da sem že šla predalem. Glavnem, s kolobarjem ni nobenega problema. Edino, kar možete meriti, aha, to sem začela, zakaj je kolobar nastal. Rastline, če hoče sprejeti hranila, predvsem tudi rastlina, ko ona sprejme iz zemlje eno molekulo, pravi ona je tako molekulo, čisti najmanjši kemične delce, mora vzemljati tudi drugo molekulo oddati. Tudi rastline se prehranjujejo na principu daj dam. In tisto, kar rastlina vzemlja pusti, tisto pa je poskrbela narava, da njej sami, oziroma ne njej, ampak njeni potomcem škodi. Zato, da ne bi nastale monokulture, zato, da največ semena ne vzkali v okolici rastline, ampak da boljše raste, pa boljše se razmnožuje hitreje tisto seme, ki je dalje stran, spravi ne na istem mestu, ko je prej rastla materinska rastlina, da ne prije do teh tako imenovanih mešanih posev, ali kakorkoli temu rečemo, skratka, da ni monokultur, ne. In to je tisto, kar je nastalo. Te kemične snovi, ki ostanejo v tleh, njeni običajni potomci, dragi rastlinam, iz iste botanične družine škodijo. In to je to, ampak to je pa normalno, ker če rastlina se dobro, nobeno živo biti, če se dobro ne počuti, zboli. Mi ne zbolimo, čisto vsako kratko pridemo v stik za kakšno ribo, za kakšnim prehladom. Če se pa slabo počutimo, pa skoraj zanesljivo zbolimo. Ne? In to je isto pa rastlina. Ona se na takem mestu dosti slabše počuti, kot bi se 2 metra na drugi gredi počutila in seveda bolj manj odporna tudi na škodljivce, ne samo na bolezni. In to je tista osnova kolobarja, ki je ne moremo preprečiti pol s kemičnimi sredstvi za varstvo rastlin. Druga stvar je seveda, da pri nekaterih vrtninah definitivno veljati bolezni škodljivci, vse ostalo pa pač še zraven, ne, od rahljanja, tanja, tako naprej. Če imamo kar naprej rastline s plitvimi koreninami, vedno nastane problem, ker spodaj zemlja ni prerahljana, pa pol voda stoji in tako naprej. Ne. Ampak ta glavna stvar sta tele prvi dve in ta bolj pomembna kot tale, bom rekla, bolezni pa škodljivci, ker to zdaj po bližnjici, marsikdo reče, bomo pa škropil, ne, je v bistvu ta stvar, tega pa ne moramo premagati, za čemer kar se tem trenutku lahko kupimo v trgovini, ne. To pa lahko premagamo samo s kolobarjem. Naravno ne dovoljuje, kaj dosti švigna, ne. Jaz rečem, če ste kdaj opazili, pa kaj razmišljali, se ti jo lahko prenašaš okrog tudi 4-5 let, še več let, včasih pri paradižniku, sploh to veljak, v rastlinjaku, ne. Ampak ko pa se nekaj preobrne, nekaj posla,
slabega vremena, nam zalije rastlinjak voda, ne vem, če je ena cel spusta za namakanje, ali ne vem, je dež prišel ali karkoli, potem pa ne samo, ne, mi smo 4, 5 let, 6 let okrog prenašali, potem pa 10, 15 let ne moreš več tam paradižnika in nima smisla. Dajte si skorovarjati, zvarjati posod, tudi tam, kjer mislite, da ni potrebno, ne. No zdaj, ne bi zdaj vam jaz dosti tem razlagala, ker žal, ker štega čez prekorovarju grem so vse botanične družine, imamo eno veliko srečo. Srečo imamo to, da pri vrtninah botaničnih družin ni veli. In to je edina stvar, da rastlina iz iste botanične družine čim dlje časa ne pride na isto mesto. To je edino pravilo korovarja, ki se ga moramo držati. Se pravi, nič drugega, tisto ali pride za korenčkom solata, ali pride za korenčkom paradižnik, samo da ne pridete peširiti. To je najbolj pomembno. So potem še mikropravila, pa so najboljši predhodniki, se pravi najboljši predposevki, pa najboljši, mislim, obstajajo tudi te variante, pa gledajte, če se boste vi s tem na vrtu ukvarjali, se vam bo dobesedno glavi zmešalo, ne gre, dobesedno ne moreš potem nič narediti. To meni ljudje vedno najbolj gupali, bolj kličejo, ko se trudijo, ali pa zmešanimi posevki je isto, ne. Preprosto ne gre. Poskusite, da bo čim dlje časa na isto gredo, ne bo rastlina z iste botanične družine. Če vam še uspe, da je letos ena rastlina, ki ima globoko korenino, kot je, ne vem, korenček ali pa zelje, pa drugo leto kakšna solata, ki ima bolj plitvo korenino, super, vedno vam ne bo uspelo. Zelo dosti se da narediti, če gnojiš s hlevskim gnojem, oziroma z gnojem, no, ne s hlevskim gnojem, zato ker potem vse rastline največ gnoje ne marajo. In nekaterim celo škodi, ne. In gnoj daje rastlinam hrano najmanj 3 leta, če to relativno, pa vse naši gnoji so vsi dobri, ker naša žival nobena ni intenzivno krmljena. Nimamo skoraj več iste vse intenzivne farme, ki so bile, so že zdavne propadle v Sloveniji, ne, tako da, v bistvu še to, kar se mi mislimo, da je intenzivno, je proti tisti pravi intenzivni pravi, ne vem, Italija, pa v Nemčiji, čist nekaj drugega, ne. Vrlo mi imamo gnoj, naši so vsi dobri. In daje rastlinam hrano brez skrbi, daje 3 leta, ne se bar, ampak ne vsem dovolj. V tretjem letu bo sigurno zelje imelo premalo hrane, če je bilo pred dvema letoma gnoj dan, ne. Medtem ko čebula, recimo, vam bo še v drugem letu lahko delala težave na gnoju, gor sajena, ne. In zato se vsako leto pognoji eno tretjino vrta. Fajn je, če ti uspe, tisti, ki začenjate, če je še kdo slučajno začenja, da je tista tretjina skuha, ker ti je lažje, če imaš trg nenarejeno, pa na tisto tretjino daš rastline, ki imajo rade veliko hranil, veliko gnoja, ki potrebujejo gnoj, drugo leto pa pognojiš potem tisto tretjino, ki že dve leti ni bila gnojena. Če to tretjina bolj zamikaš, vsako leto je ena tretjina gnojena, prije že na 3-letni korobar, če še rastline zraven prestaviš, ne. Skoraj brez težav so ene rastline, ki nimajo večjih težav, da vem od solat do tega, da je glavno posod imaš tam, ker zapomniš, ker tudi to kako težko pride skos, nimaš, navadno nimal več tog zelja, pa teh rastlin, ki rabijo veliko gnoja, ne, imaš težavo v sporedno, ki bi radi več imeli, kot je tiste druge korine, ampak glede na to, da so vrtovi vsi močno gnojeni, niti spomni tako težko. To je nekako najlažje in tudi ne rabijo dosti razmišljati. Zdaj, katere botanične družine imamo? Zdaj, ta čast ste si že imeli malo to čast tudi prebrati. Namreč botanične družine niso vedno čisto isto kot to, kar mi rečemo solatnice, pa produkte, pa kolesto, pa tako naprej. Ne? Recimo, ena taka problematična družina so zgodovo križnice, ker križnice niso samo kapusnice, se pravi, niso samo zelje, pa cvetače, pa brokoli, pa ogrod, to poznate, so tudi repa, redka, redkvica, tudi rukola, tudi hrenje križnica, recimo, ne? Še rastline za zeleni podvar so zdravi, ki so pa zelo priporočljive na malo težji zemlja. To sta oljna redka, bela gorjušica, celo oljna ogrščica, se vse je pod zeleni podvar, pa še verjetno azijske listnate rastline, ki so za jest, no, so tudi križnice. Ne? Tega, tu je že ena taka skupina rastlin, ko so dve stvari in recimo, če ti repo sadiš za zeljem, ti gre od ilovke vse naprej, od golša do stikopustnic, vse se ti naprej predstavlja. Križnice so desetne med tiste rastline, ki so najbolj občutljive. Ne? Ena taka zanimiva skupina, ko rečemo plodovke. Plodovke niso samo paradižnik pa paprika. Plodovke so bučnice in razhudniki. Se pravi, vse kumare, buče, bučke, lubenice, melone so tudi plodovke. Ne? Se pravi, pa se v bistvu botanično niso kaj dosti v sorodu z razhudniki. Razhudniki pa so paradižnik, paprika, pa jajče, pa so tudi nobeni problema. To so pripričana, da vsi veste. Včasih pa kdo malo pozabi, da je krompir tudi razhudnik. Krompir je najbližji sorod, vsi vemo, da je sorodnik paradižnika, vse ima isto bolezen, ampak nekako pri teh korobarjih včasih kdo pozabi, ne tega pozabi, čeprav bi bil gomoljnica, če bi uvrščali po naših tisti predalčki, ko smo si jih mi zmislili, ne. Ima tudi vse iste težave, oziroma ne težave, no, če sem tudi rekla za križnice, da so zelo občutljive na slab korobar, bi si človek zaželel celo 5-letnega, ne samo 3-letnega, minimalne 3-letne, kar pomeni minimalno, pri vseh rastlina želja, če vsako tretje leto pride na isto mesto, je res tako minimalno. Zdaj, glede na to, da tu verjetno
verjetno malo dokaj več zelja kot običajno, ker to je ta dolina, ko se kar dosti zelja dela, tudi na kakšni njivi. Če ti zelje delaš trajno, se pravi na kakšni njivi, tudi mogoče še za kako prodajo ali pa malo več, kot je normalno, potem je triletni kolobar za zelje premalo. Se pravi, na vrtu tako lahko prijete na več kot 3 leta, če malo paziš, ne. Na njivah pa nastane težava, včasih, ki se niče kaj dosti stvari, posebno, če to ni kmetija, ampak je to v bistvu samo ena dodatna njiva, ki je pred hiši, triletnem kolobaru bo zelje imelo hitro tudi kakšne večje težave, še tudi z boleznimi, pa tudi škodljivci, ki jih je zdaj žal skrbeni že vedno več in vedno hujši so, vedno bolj se razmnožujejo, ne. Tako da tukaj na njivi, če se da, dajte vse 4-letnega, če ne 5-letnega. Na vrtu pa bo tudi 3-letni, ker je vmes tudi dosti drugega dovolj, ne. No, pri razhudnikih, ko sem zdaj začela, pa res velja, pri križnicah velja zelo občutljive, pri razhudnikih pa čisto res velja, da niso fejsto občutljivi. Tako da tista, bom rekla, govorice, ki hodijo okrog, da je pravdivnik lahko več let na istem mestu, res veljajo, do neke mene veljajo. Res je, tudi krompir je lahko, tudi jaz verjamem, da na vaših njivah marsik dom ima krompir več let za to, da je isto mesto. Nekoč nekdaj je lahko bil, tudi zdaj bi še lahko bil, bodite samo na to pozorni. Če vam fejs boli, spravi, da ima fejs krompirjevo plesen, ker to je tudi odvisno od vremena, leta se je vrsto malo ali pa skoro nič, ne. Potem drugo leto ni težava. Če pa fejs bolel, potem pa rajši ne, spol pa rajši počakati. Je pa res, da pri teh razhodnikih je pa dvoletni kolobar čisto zadosti. Spravi, ni treba biti troletni, pa ni. Spravi, tudi v rastlinjaku ali pa pod hišcami, pod strepcami, ko jih imate, da je pol rastlinjaka so razhodniki, tudi paprika pa jajčevec, druga polovica marsikaj drugega, ne samo kumara, ker kumara, tu je ena taka, bom rekla, malo drugačne, načeloma res botanične sibučnice, se pravi kumare pa paradižnik niste v sorodu in bi veljalo, da ste lahko enkrat kumara, enkrat paradižnik, enkrat kumara, enkrat paradižnik. Žal imata eno skupno, ne dve skupne težave, pravzaprav, to sta obe v zemlji. Ena so tiste glivice, ki povzročajo gnitje korenin oziroma zamašitev žilnega sistema, ki bo rečem padavica po domače, ne samo sadikam, ampak tudi odrastnih rastlin, napada obe rastlini. Žal pač je tako. Druga stvar so pa še ene nematode. Nematode mogoče vi celo malo bolj poznate, kot jih poznajo moje štajarce, ki so tu s krompirom imeli pred leti težave s temi škodljivimi nematodami na krompirju. To so le prav posebne nematode, škodljive nematode, ki so pa tudi na paradižniku pa na kumari enake. V bistvu pa povzročijo to, da paradižnik začne nekaj slabo rast. Prve 2-3 leta, a ne 3 leta že navadno niti ne, prve 2 leti zraste v novem rastlinjaku, čez gorbe vrh rastlinjaka, pa me ljudje že sredi avgusta kličejo, da bi ga radi porezali, ker je previsok, ne. Pol ali 2 leti, 3 leta, 4 leta, včasih je pol nekaj normalno, tako si navajen, mogoče malo višji, kot je zunaj na prostem, pol je pa vedno nižji. In to se v naših rastlinjakih že dogaja, tisti proizvodni rastlinjaki, ker že imajo 10 let stare, pa več rastlinjake, pa skozi paradižnik noter, ne. In to povzročijo nematode. Preprosto pojejo preveč korenic in rastlinca nima več toliko, ne črpa več hranil pravilno, koliko bi jih mogla. To je nekaj podobnega, kot tale, kaj je že trkulja v našem želodcu. Neko nam bistvo jemlje selektivno hranila, ne nam jemlje vsega. Običajno tisti ljudje, ki imajo trkulja, so debeli, ne suhi. Zato, ker jih poje tiste stvari, ki bi telo rablo in telo bolj išče tiste stvari in v bistvu pojemo dosti več hrane, da bi jo mogli in energetike, pa trkulje ne jemlje. Ona jemlje so vitamine, ven iz tistega, ne. Načeloma niso suhi, pa celo debeli ljudje, ki imajo trkulje, ne. In podobno je s temi nematodami, podobno energijo. Rastlin pa selektivno hranila jemlje in rastlina ne rabila, kako bi mogla, ne. Nematod se ne da uničiti, skoraj da ne, nobena kemija. Glivica še bi lahko uporabili kemijo, nekaj časa še to kemično sredstvo bo na razpolago, s katerim se da razkužiti zemljo, bo če s kemičnim sredstvom zemljo razkužimo, uničimo čisto vse. Potem je treba spet na novo spostaviti celoten sistem, ta življenjski v zemlji, če hočemo imeti dobro rodovitno zemljo in ne rabimo uporabljati toliko kemičnih sredstva. Glavno, kobulnice, tukaj ni nekih takih nenavadnih stvari, čeprav je drugače rečemo lahko tudi korenov, ker to so korenček, petršil, zelena, tu medno vsi veste, da so se v sorodu in kakšni pastinak. Še zraven črni koren ne sodi v to skupino. Črni koren je čisto ena druga rastlina, če ga kdo kdaj seje ali pa tisti beli koren. Sodi pa zraven komarček, sladki komarček, kumina, janeš in vse to te prodoke, mislim, zelišča, ki jaz jim rečem smrdijo, ne bi pa reči, da dišijo po kumini. To vse, kar ima nekaj taki blizu vom kumine, to so vse kobulice, ki cvetijo s tistimi velikimi cvetovi, ki jim rečemo kobuli. Te rastline so same na sebi izredno občutljive. Načeloma s to veljate rastline, ki imajo močan von. So, v bistvu, tale vonje so pravzaprav alkaloidi oziroma so ali pa eterična olja. In to dolgo časa ostane z njami, se tudi ne spere, zato te olje se ne spere z voda. In dolgo časa ostane skoda rastlini s nami bolj škodi. Se pravi, te so relativno občutljive, najbolj občutljiva skupina, pa ne bi taka pisana, pa zabavna so polovina.
vodovke, lahko bi rekla tudi špinačnice, samo pol bi že malo na rdečo peso pozabili. Rdeča pesa, špinače, povlitva so se najbližje sorodu, pa daleč najbolj hitljive na slab porobar. Da tega ne pozabim, pol pa imamo košarice, pri košarice bi mogoče tudi lahko napisala, pa rekla solatnice, pri črnega korena ni veliko, ampak črni koren je v najbližjem sorodstvu solatov. Se ne bote misli, ampak tako pač je. Malo košarice, malo cvet, malo v obliki košarice, se pravi, na srednji so, okrog so samo tisti sterilni, tisti lističi, ki privabijo žuželko, se pravi, tisti lepi listi marjetice, tisti sem privabijo žuželko, pravi svetovi, ne tisti, ki pa rodijo, pa malo sede so pa na sredini, koliko pri solati, koliko pri endivi. Košarice so spet tista družina, ki so malo manj občutljive na slab korobar, se pravi solata, endivja, radič, bolj pa kot razhudniki. Vsako leto na istem mestu hitro težave, 4-krat, 5-krat bodo že poleg težave, ne. Ampak vsako drugo leto pa bo tudi šlo, recimo, če imam kdo pač rad solato in solatnice. Ni pa noben problem, da imate spomladi solato, potem pa gore endivijo. Problem nastane samo, če ste preveč gnojili. Potem pa endivija dobi problem ne zato, ker je bila prej solata, ampak zato, ker imajo tele korenjske uši izredno rade organsko snov in če je preveč gnojeno, se zanesljivo naselijo organsko snov. Potem korenjske uši gor, ne. No, pri bučnicah ni nekih problemov, to vemo, da se mi zdaj že večkrat naštela, vse buče, tako ali drugačne, lubenice, melone, pa kumare seveda zraven, tudi čajota je bučnica, kakšna momornika, če je kdo slučajno že kdaj, da se bi se javljal kaj podobnega, čajota je tudi to, ne. In pa ta zadnja skupina taka, no, bučnice so srednje občutljive na slab korobar. Vsake primere korobar mora biti, ampak vsako tretje leto preko zadosti, zato tudi v rastlinjaku ne bi mogli imeti pol rastlinjaka razhudnikov, pa pol rastlinjaka kumar, da bi tudi pa drugo leto zamenjati, nekaj bi tudi poletni korobar premalo. Je lahko pol na tisti drugi polovici polovica kumar, druga polovica nekaj drugega, da še pol enkrat tako obrnemo, pa imamo štiriletni korobar. To je mimo grede štiriletni potem, ne. No in zadnja skupina čebulnice, oziroma tu so napišene botanične lilijevke, tukaj tudi ni nekih problemov, čebula, česen, šalotka, porez, mislim, da tu vsi vete drobnjaki, kitajski česen, tega imamo zdaj že nekaj novih rastlin tudi, vse izredno, izredno koristne, pravzaprav smo lahko rekli bolj zdravila kot pa zrtine. Potem pa se v bistvu že zneha z botaničnimi družinami. Zdaj so prišle k nam še ogrodne sles, ki ni v sorodu značeve. Aha, mogoče še sedaj tudi pri košaricah, motovilc ni v sorodu solato. Motovilci lahko na istem mestu, ko sta solata, rakva, s tistem letom. Motovilci v sorodu z baldrijanom. Je valerijana, čisti baldrijan je. Za motovilc tudi velja, če bi daj veljakovo poslušali, bi vam hitro povedla, da ga čim več pojete zvečer, pa da bi jutro eno skledo šef odneste, da bo bolj miren in tišnji dan. Tako kot baldrijan. No, to sem se jaz od nje naučila, ne. Je pa res, motovilc pomirja. Zdaj, ta prav pomirjen, ker je zelo fajn mi je spozit, če je jaz pred spanjem, ne, da... In tudi vodma po baldrijanu, če je to kdaj, če je vrnine baldrijana boha, oziroma, če je uporabila z kakšnega tudi razloga, pa bo dobil, če bo seme boha kdaj, koli ve, da gre za čist popolnoma isti smrad, ali pa von, kakorkoli temu rečemo, ne. Eni pravijo, da smrdi, eni pa meni pa diši. Zato, ker pač kot, ne vem, človek je 15 let delal na semenarni, pa predeloval seme, mi to diši, ne. Tako kuhne mi pa smrdi, ker je nimam rada, no, to je pač so par stvari. No in potem seveda ta prva skupina s njo namerila, kolite so pa naše strošnice, oziroma naše metuljnice. Metuljnice so pač, strošnice so ena skupina rastlin, ki so v bistvu začeli, jaz se lahko rečem začetek gnojenja. In res, če hočete vredno gnojiti, recimo posebej na malo večjo površino, ampak tudi na vrto, pa če hočete zdravo jesti, so strošnice neobhodne, več kot mi pojemo, jaz vem, da imamo vsi radi fižol, pa ga pojemo kar nekaj, vsega ne pojemo malo, ne, ampak načeloma velja, to so meni, da se razumem, rekli zdravniki, to nisem jaz, jaz sem tehnolog načeloma, ampak pač pobiram še tiste stvari, ki se tiče zelenjave, da niti ni točno problem, da mi zdaj v tem trenutku pojemo absolutno vsi skupaj preveč mesa. Da ni takšen problem v tem, bolj je problem v tem, da pojemo pravi živalski beljakovin, da pojemo premalo rastlinski beljakovin. In rastlinske beljakovine so v bistvu v stročnicah, ne. Nobena druga rastlina je to, imajo ene azijske rastline še nekaj, načeloma pa vse stročnice, ki jih jemo, imajo te rastlinske beljakovine. Moram reči, da nažalost, nas zelo rešuje soja. Pa zakaj pravim nažalost? Zato, ker je 90% soja, ki mi pojemo gensko spremenjene, ne. Žal pa se soja pojavlja, da je čokolada, ne te verili, milka čokolada ima vsa soja noter, ker je v soji veliko mleka, ne, in da vam dodaje nekaj soje, v vseh skor, ne bom rekla vseh, da ne bom zelo nesramna, pa koga užalila, mislim, kakšno firmo večja, ampak vse večje firme, mesne firme v klobasah je več
večinoma tudi zaradi soja, tudi hrano, kak je, ne vem, če ste slišali, da je bila nekaj let nazaj vrha, bom rekla, afera, če je doma PP hrenovka, ne vem, mislim na Hrvaškem, preveč gelsko spremenjene soje, vse ima vsa, sem pač tam se slučajno nekdo še spravo analizo delati, kaj je naši noter, ne. Jaz mislim, če bi se nekdo spravo analizo delati, vse hreno v Sloveniji me zanima, kakšni bi bili rezultati, se tega niče ne upa narediti. Ne? Tak da, so, gledajte, ne to pomeni, da ne bi jedli, da se jaz razumem, jaz nikoli ne rečem ljudem, pa nočem strašiti s tem, vsak se mora sam odločiti, ker skoraj najmogoče, da se danes soja ne bi srečal, če moraš hrano kupovati. Če imaš dovolj časa, pa dovolj veliko kmetijo, da se jo sam predelaš, pol ja. Pa še takrat moraš paziti, kaj da živali mi jesti, ker tudi skoraj vse krmi, del so spremenjena hrana. Je zelo malo krme, če krmiš, če krmiš, če imaš travnike, pol ne, ne. To, pa mi, to, mi jemo gelsko spremenjena hrana, gledajte, že najmanj leta 90. Vsi kečupi do leta 2000 so čisto vsi bili gelsko spremenjenega paradižnika. Tak da, pa ni višče še ni tako zbolel za tega. No, problem je pa, že mi vse, kar jemo, nobena stvar, če kupujemo preveč stvari v trgovini, skoraj nobena stvar več ni naravno. Tem pa je problem prehrane, pa tudi našega zdravstvenega stanja, ne. No, v glavnem, mi bi mogli več beljakovini, več stročnic jesti. Pa stročnice niso samo fižol. Fižol ima celo od vseh stročnic, ki jih mi jemo, pravzaprav najtežje prebavljive beljakovine. Veste, da načeloma jih otroci do 5. leta sploh stročnic ne bi smeli jesti, ker so pa težke za njih, da jih načeloma ne bi smel zvečer jesti, če hoče načeloma beljakovine, ker jih ima lahko tudi jaz, jih lahko, ampak ne načeloma to velja, to govorimo o fižolu, ne. Medtem, ko se recimo naša stara stročnica bob, dosti boljša zadeva, bob so naši predniki dosti prejedli, kot so jedli fižol, ne. Pa so ga pol zato, kad ima pač nižje predelke, pa ima težje ga kot predelati, se ga popustili, ne. Nimam tu še napisano, se pol imam leča. Leča je tudi stara slovenska stročnica, ne. Leča so tudi, če pri nas pohalo za še celo, imajo čisto eno tako čudno ime, da eno dolgo časa pa nisem vedela, za kjer rastlina se gre, da stari haložani so še imeli leče doma na zastavi, tile mla, novi haložani nimajo več, ne. Pol so pa še tele novi grah, kako poznate, ne, pol je pa še čičerika, soja je pri nas malo problematična, preprosto zato, ker nismo navajeni pridelovati. Drugače, če bi bili navajeni pridelovati, bi čisto tako naredila, če v Avstriji naredi, pa če na Mađarskem naredi, pa na Hrvaškem naredi, Italijani pa tako tako imajo veliko, to ni nobenega razloga, zakaj ne bi tudi pri nas naredila. Ne? Mi smo nekako, mi smo se navadili, res pa velja za večinoma vse vrtuljnice, oziroma večinoma vse strojni sutele, tudi azijske kot so, da v bistvu dalje beljakovina postane prebavljiva in celo ne nevarna, še lepo skuhamo. To je bi rekli toplotno obdelavo. Ne? In problem soje je ravno kot krme, je v tem, da pri nas Sloveniji nimamo enega žgalnice, ki bi to krmo zažgal, to sojo zažgala, krmi grah lahko samo zmeljamo, ko damo živali jes kot beljakovino, pršiče v kori, tudi krake, če bi se jedla, ne. Tega soja bi bilo potrebno najprej spražiti, ne, in tega pa nimamo, zato pa se pač pri nas soja ne dela. Zdaj nekaj je dve stvari. Prva stvar, kar vas opozarjam, vse, ki imate tudi radi fižol, pa ki imate žičnice, ker zdaj že velika večina Slovenije pod žičnicami, nišče več ne, pa zelo redko kdo še kole postavlja za fižol. Fižol je zelo občutljiv, pa vse stročnice zelo občutljive in sladko robar. To se nišče ne misli, zato pa je toliko težav z visokim fižolom v zadnjih letih, v zadnjih desetih letih, je v bistvu pol proti jeseni krvo veliko klica samo v zvezi s fižolom. Čisto preprosto, problem žičnice je pač v tem, da žičnici nobenega korovarja ni. Zdaj, če bi, do, če bi vsako tretje leto žičnica se predstavila, kot se je na začetku delala, potem bi še mogoče šlo skozi, ampak navadno ta žičnica leta in leta in leta na istem mestu. Ne? Zdaj, kaj lahko naredite? Jaz samo pravim, da je najboljše, kaj lahko naredite, isto kot sem prej rekla za rastlinjak. Da je v bistvu samo pol žičnice, noter fižol, v drugi polovici pa karkoli drugega, samo da ni zapolnica oziroma stročnica. Zelo dobro se obnese kumare, tam kjer delate kumare, ker imate oporo že narejeno, samo še mrežo vmes potegnete, pa zelo rada kumara, bučnica zelo rada raste, pa lepo raste za fižolom. Dovolj dobro tudi paradižnik, če ga delate zunaj, ne znam, ga skoraj nišče več zunaj ne dela, ker potrebuje oporo. Isto na vrvice, kad date fižol, samo paradižnik je treba vrvico zavezati gor na rastlino, ali je pa treba na količek privezati. Glavne, fižol posadimo vrvico v zemlju, ne, paradižnik pa potegne ven, če zemlju posadimo. To lahko pa karkoli drugega, še po zimi si nekaj posejamo, če drugo nekakšno žito, kjerokoli, koliko sam za zeleni podor, ne za predelavo, pa vse vsako drugo leto na isto mesto. Potem bo ta žičnica lahko zelo dolga leta funkcionirala, čisto v redu, drugač pa ima potem fižol iz leta v leto težave, težava pa v tem, da pri fižolu niso to izrazito ena bolezen. Pri paradižniku nastajata sta samo dve težave, ki takoj veš, da gre par slabega kolobarja. Ali se pojavi padavica v sadnik, se pravi, da rastlina nekje kot tretji, četrti plod pobere, začne vkup padati, pojavi pa se sesuje, ali pa se pojavi to, kar sem vam rekla, da postavlja čisto nič. Na koncu recimo so že tako visoke, samo rastline paradižnika, ne gre več plus,
zaradi nematod, ne. In takoj veš, da je kriv slab kolobar. Pri fižolu so pa eno leto uši, drugo leto pršice, tretje leto bakterije, četrto leto rja, zato ker se rastlina slabo počuti. In potem pač nekaj napade, kar je tisto leto izrazito bolj ugodno za tisto bolezno ali poškodljivca, ne. Tega, jaz vam ne bom zdaj rekla, da morate to narediti, ampak res, gledajte, ne vem, če kdo med vami kmet, ampak noben kmet ne pade na pamet, da bi dvakrat zakorak na isto njivo tetero posijal, ko točno vidim, da mu ne bo zrastla. Bog ne daj mu cerno dvakrat zakorak na isto mesto sijal, ker tudi nišče ne bo zdravljeno, sploh ne bo zrastla več. Še ima pa bo imel kaj zakositi, ker bo premalo mezo pokositi, premalo krv ne doživalo. A fežo je čisti sorodni detelj, je najbližji sorodni detelj. Je me puni tako kot je detelja, ne. Tega, to je ena izmed stvari, ki bi vas zelo opozorila. Druga stvar je pa, zakaj je pravzaprav strošnica, oziroma zakaj so metuljnice osnova ekološkega kolobarja. Zato, ker gledajte, v ekološki predelavi pa tudi vam res potujem, pa ni treba, da se odločite za ekološko. Aha, tukaj, ti se odlašaš. Daj vas ne moti, neko sem vse prišel. Bože, nekaj se tuliti. Zagnojenje na vrtovi vam res priporočam organsko gnojilo. Ne kupovati mineralnih gnojil, kar ni nobene potrebe. Samo bodite zmerni, kar ni. Ampak težava te vseh organskih gnojil, ali je to kompost, ali je to gnoj, ali je to kupljena organska gnojila, vse na kaj je, je v tem, da je razmerje kar tehle makrohranil. V organskih vseh gnojilih je zelo veliko mikrohranil. Je zelo veliko vseh teh mini elementov, ki mi niti ne moramo dodati, ne vem, kot eno tako prahti bi ga potresli. V NPK-ih, pa RPK-ih, pa mineralni gnojili, ne vem, kako mi rečete, umetni gnojili, imamo samo osnovna hranila, imamo dušik, fosfor, pa kali, ali pa imamo posebej dušik, kot je kanfa, ureja, pa posebej, ne vem, kali, kot je kalijev sol, ali pa kalijev sulfat, pa posebej fosfor, kot je superfosfat. Nimamo pa mikrohranil. Pa tudi, če dodane, pri enih je dodan bor, pri drugih je dodan žveh, pa ki so še vsi mangani, pocihki, pa ne vem, kaj še, rastlina rabi vse, ne. In v organskih gnojilih je pa to vse v takšnih porcijah. Edina težava je v tem, da sta nažalost dušik, pa fosfor, pa kali niso čista pravi razmere, kot je vrtine rabi. Naše vrtnine po večini rabijo, recimo, če bi rekla, dva dela dušika, pa en del fosforja, pa 3 do 4 dele kalija. Se pravi, gnoj pa ima celo malo več dušika, kot ima fosfor, ima pa izredno malo kalija. Zdaj, odvisno, če govorimo o hlevskem gnoju, ima zelo malo kalija, o govejem gnoju, če govorimo o svinskem gnoju, ima pa zelo veliko, zelo malo fosforja, ne. V glavnem, kakorkoli, te razmerje niso čisto v redu. In zdaj vidite, smete toliko gnoja da, koliko bi rastlina rabila dušika. Če bi vi dali toliko gnoja, kot rastlina potrebuje dušika, bi ga dali najmanj 2-3x več fosforja, pa približno toliko, koliko rabi kalija potem. In zato nastane problem, zato vrtove, če že kdo od vas daje zemlje v analizo na vrtu, bi ugotovil, vsi imajo preveč fosforja v vse posod, da je fosfor že v tistih maksimumih, ko je že zablokiran, kot pa rastlina do njega ne pride. Ker namreč, če so hranila v tleh, še ni čisto nujno, da bo rastlina do njih prišla, to vaše tudi opozarja, ne. Ker če so pH nerodne, se pravi, če je zelo visok pH ali pa zelo nizek, se pravi, če so tla ali kisla ali bazična, potem rastlina do hranila, ki je v tleh, ne pride, ker je hranilo pač tako trdno vezano, da ga rastlina ne more posesati, nima dovolj močne moči, da bi ga posesala, ne. No in potem mi gnojimo v bistvu na količino fosforja, ki jo rastlina potrebuje. To je nekje, to si zapomnite, res si zapomnite, gnoja hlevskega 2 do 2,5 litra na kvadratni meter, pa čisto nič več. In še to, kot sem prej rekla, vsako tretje leto na eno mesto, ne. To je čisto dovolj. Če gre bi odzaj gledati, tudi do 10 litrov ga ljudje daje na kvadratni meter. Komposta damo lahko malo več, pa še tudi tisti gnoj recimo škodi tudi korenovka. Se pravi, korenčki potrošijo gnoj škodi. In korenčik ne raste, če je direktno gnojen z gnojem. Je postane kratek, postane kosmat, postane razvejen. Ne? Medtem, ko kompost pa korenčko lahko damo, ali pa pes, vse je isti, ne? Korenovke, isto. Zato jih sadimo drugo leto, leto sadimo s hlevskim gnojem in kome drugo leto sejemo, sadimo gor korenovke, ne? Kompost pa lahko damo. Komposta, če to govoriti, pri kompostu vam je najtežje poverjati neko število, zato ker je vsak kompost različen. To je pač ena stvar, ki jo sami naredimo ali pa ga kupimo, ne? Če kupimo se zelo, zelo, bom rekla, močni shranili in v bistvu že 4 litre tleh zadosti za tele rastline, ki rabijo veliko, pa nekje 2 litre za tiste, ki rabijo manj, pa za čebulnice, pa za nizke stročnice, se pravi nizek fižol, nižek grah, nič, je dovolj na vrtu vsega. Medtem damo nekje 4 ozumne 2 litre, za tote pa nič, pri gnoju pa velja za tiste, ki so dolgo časa na vrtu, to so plodovke, to so kapustnice, moče še sladka koruza, pa krompir, 2 do 2,5. Če bi bil zelo ubogi vrt, da analiza pokaže, da ni močno prehranjen 2-3 litre na kvadratni meter, največ. Ampak potem pa res se lahko zgodi, da recimo zelju ali pa tudi krompirju, pa mogoče tudi kdaj pa kdaj še kakšni sladki koruzi, če imamo na vrtu zmanjka dušika proti.
otrokom. Preprosto ne damo ga dovolj za tem gnojem, oziroma dušik se iz gnoja sprošča počasi, ne hitro, ne, da ga ne bi dobil naenkrat, tako ga rastlina rabi. In tu pridejo pol te metuljnice, pa stročnice, kolobar. To pa veste, na koreninah teh naših priljubih stročnic so ene take posebne bunkice, ene so take, to je soja, na detici so take majškene, gledajte se vidite, jaz sem se videl, gledajte to, ne. Take majškene, na fižolu so pa nekje srednje velikosti, pa na grahu, in to so te bakterije, o katerih ste sigurno že slišali, ki se naselijo na korenine stročnic, in te bakterije so edine sposobne dušik, ki ga je v zraku 80% so ga sposobne spremeniti na tako obliko, da je rastlinam dostopen. One to delajo za sebe, ker iz tega, ko oni spreminjajo ta dušik v rastlinam dostopen, spravi iz tiste oblike kemijske, ki je v zraku, za to obliko, ki jo rastlina lahko je, to potrebuje za svojo energijo, pa za svojo rast, pa razmnoževanje, obene pa ta dušik je pri njih višji izloček. Dosti ga poje stročnica, visok fižol ga recimo zelo veliko, pa skoraj vsega poje, ker je pač visok in rabi veliko hrane, ne. Za nizkim fižolom, za sojo, za grahom, srednje visokim in tisti nizkim grahom, ne, ker je prekratek čas v zemlji, ne. Ampak za srednje visokim pa visokim grahom ga pa še veliko stavi tudi za naslednjo rastlino. In tudi ta dušik je v bistvu do tleh tako narejen, da se ne fejst spira. Recimo mi smo delali sicer ne toliko z stročnicami, predvsem za sojo, ja, ampak predvsem z metuljnicami, se pravi za detalji, ker zdaj pač na kmetiji je zelo veliko teh testov na rastlinam dostopni dušik, da se nam delamo. In dejansko se vedno vidi pri pšenici, pri drugem dognojevanju, se pravi, to je v konec aprila, nekje, ne, tisti, ki je imel detelje kot predposebek na pšenici, tisti takrat sploh ne rabi dognoji. To še ima dušik od detelje te. Tisti, ki pa ni imel, ki pa normalno gni samo z mineralnimi gnojili, tisti pa vsi morajo okrog 100 do 200 kg hrane dati, ne. Toliko stane recimo za detelje še dušika za rastlino na razpolago, ne. Zato so stročnice tako pomembne v kolobarju. Stročnice imajo, pogledajte, kakšno korenino imajo, se moče, tu se vidi, globoke korenine, vse, tudi fižol, čeprav je majhna rastlina, naredi tako globoke in take tanke in močne korenine in prerahljajo zemljo. Tiste obločke, ki ste jih prej videli, da ne bom nazaj hodila, to so stročnice sposobne nazaj spostaviti, če smo jih mi polomili. To so stročnice, to naredijo, najbolj stročnice, spravi najbolj detale, tako je za detale pa še fižoli, recimo, ne. Za druge pa jaz ne vem, ker so tiste nove, ki se bom jih predstavila, so pa malo novejše, niso naše, evropske, niso toliko raziskane pri nas v Evropi, ne. Mogoče bi se samo edino kaj povedala dve stvari. Prva stvar, da rastline pridejo do hranil, ki so v organski snovi v vrtu ali pa v organski snovi, ki je z katero mi gnojimo. Da so tudi potrebni eni pogoji. Prvi pogoj je zrak. Če so tla zbita, zabita, sesuta, zagori, zabetonirana, potem rastlina do teh hranil ne pride, tudi če ste jih vi dali. Tudi če ste vi gnojili z gnojem, pa imate pol zbito zemljo, pa je ne prekopljate, prerahljate, rastlina do teh hranil ne pride. Druga stvar, zemlja mora biti ravno prav vlažna. Če je zemlja čist suha, zato te hranila niso rastline na razpolago. Zato, ko je zelo vroče, pa ko suša, rastline ne rastejo. Dobro, tudi temperatura je seveda omejitve normalno, ampak tudi to ne. Spravi, tega treba je namakati, treba je namakati, zalivati, namakati, kako koli, drugače se pa sprijaznimo s tem, da v tistem obdobju bomo čakali, da bo rastline začele rast. In ta tretja osnovna stvar je pa, da imamo živo zemljo. Če imamo zemljo mrtvo, če v zemlji ni mikroorganizmo, če uporabljamo, če seveda prvo ne poskrbimo, da je zračna, ker mikroorganizmi poginejo, če ni zračna. Spravi, če imamo dosti zemlje, če dosti hodimo po zemlji, če po zimi kaj steptamo, ali na tiste mesto, kjer so neke deske ali kaj položene, karkoli, če hočete kjero zbito zemljo, ali pa tam, ko so se otroci prej, ne vem, fuzbol špivali, ko so podrasti, bili pa zdaj tam vrt imeli, ne. Tisto zemljo morate najprej revitalizirati, najprej morate k sebi spraviti. In to najprej naredijo detelje, se pravi na tako mesto, je zelo dobro za eno leto posejati deteljo, če ko nimate eno leto časa, pa tudi kakšno belo vodušnje za povoljno redstvo. Samo treba je najprej rastline, morajo prestati, motika, lopata, pluk, zemlja, tisti obročko ne naredijo. Te obročke naredijo samo rastline. S pomočjo mikroorganizmov, ne. Mikroorganizme pa lahko v tla spravimo tudi z organskimi gnojili. Najboljši je naš kompost doma z naše zemlje. Kompost, ki je naš, ki je vaš, ki je na vašem vrtu narejen, ima tiste mikroorganizme, ki so na vašem vrtu že doma. Ne, vsekar tujo prenesete, tudi tuji gnoj, ima druge mikroorganizme, nič ni narobe. Samo, če mi tuj mikroorganizem prenesemo, potrebujo nekaj časa v zemlji, da se med sabo zmenijo, pa vzpostavijo ravnotežje. Za čas rastline od njih ne dobijo hrane. Recimo, če mi nasujemo novo zemljo, več je nasujemo, več let bo trajalo, da bo ta zemlja tako rodovitna, kot bi mogla biti. Zato je tudi nasutija zemlja, tisti skrajni ukrep, kada res druge variante ni. Boljše je svojo lastno zemljo v sebi spraviti. Najboljše je pa spraviš v sebi spet z organskimi gnojili, kot je najboljši kompost. Vedno je najboljša stvar kompost, naslednji je gnoj, šele potem so pa kupili.
da je dejansko rodila. No, glavno, tele ušice, ja pa še to sem tele reči, ne, nažalost, vse metuljnice pri nas teh bakterij nimajo, oziroma tele bakterije so specifične za vsako metuljnico posebej. Ni isto na fižolu, kot je na grahu, kot je na deteli. Zdaj, tele bakterije imajo dolgo življenjsko dobo in če nekje 3-4 leta, tudi 5-6-7 let so še vzemljene, če ne pride na isto grebo, recimo fižol, naprimer, ne. Težava so pa tele nove stročnice, težava, ne težava, ampak soja, recimo, bakterije, ki bi bile na koreninah soji pri nas ni še vzemlji. Če bi vi par let potem, ne vem, ne 4-5 leta pobrnili soja na isti niv, ne vsako leto, ampak pač v tistem kolobarju, iz čak so vse poprej tudi bile, ne. Zato ne vem, če ste kdaj slišali, ampak soja, ko se seje, se v bistvu seme okuži s temi bakterijami. Dobesedno, kupi se še zraven to bakterijo in zato bakterijo gor na seme nadoje. Enako delajo Italijani z deteljami. Tudi za bakterije, ker preprosto imajo preveč uničeno zemljo, te bakterije načeloma naravno niso zemlje. Mi za detelje jih imamo še dovolj. Ni pa nič hudega, če boste kdaj kje naleteli v kakšni trgovini ali pa na kakšnem sejmu, ali pa kjer, če vam bo kdo povedal, da so to bakterije, za fižol recimo, je zelo dobro, da je daste gor, da ste zakaj, za tisto obdobje visokega fižola, verjetno se vsem to dogaja, pri nas sploh je to značilno, v nekem določenem obdobju, konec maja, začetku junija, nekrat fižol postane rumen, oziroma svetlo zelen, se ni rumen, ljudje sem reče, da je rumen, ne, in potem vsi hitro kam, da bo jan rastl, da bo temno zelen, ne. Prva stvar, ker je fižol temno zelen, sploh ni potrebno, da je, ker vi ne jeste listo, pa jeste stroke. Rastlina, ki ima veliko dušika, bo vedno imela manj cvetovno stavljenje. To je že prva stvar. Se pravi, načeloma, v nekem obdobju pač kako hitro raste, tudi kot tisti otroci, eni otroci zelo hitro zraste, veste, da imajo težave s srbtenico in s tem in zunim, to je isto pri fižolu. V nekem določenem obdobju je te bakterije na korenina fižola malo premalo, vse potem jih je pa dovolj. Samo v takvem primeru, ko postane rumen, je prva stvar okopati. Pa ne za prevelo. Zato, da mu daš zrak in ko ti daš zrak tem bakterijam, potem se oni začne hitreje razmeževati. Pa ogrn. Ogrnjen je še vedno zakon. Pri vseh tih rastlinah, ko so mogoč naše babice to počele, od koruze naprej. S tem dobi dodatne korenine, dobi dodatno oporo rastlina, dobi tudi zemljo dodatni zrak. Če še to ne pomaga, ker to se navrlo 2-3 dni že pozna, postane malo temnejši. Če to ni, potem je skoraj vedno težava z magnezijem, ne pa z dušikom. Redno da imam težav težave z dušikom. Tako da, no, to je zdaj še prav uspod. Glavne, na tele tuje stročnice, kot so dolga vidnja, kot so leče, kot so čičerika, ne računam, da te bakterije imajo po nekaj let trajale, sliko prej se bojo naselile. Ampak ne tako, da pri teh ne morate računati še na ta efekt, da bo rastlina za njimi, ki bo rastla, mi recimo, vem, če za nizkim fižolom posadite endivijo, bog ne daj, da bi komu je padla na pamet, če je kakšno gnojo da zdravili. Pa še posebej, če je bilo slučajno prej gnojeno. No, mogoče, da vas še samo to opomnim. Tale bakterije, oziroma rastlina živi s temi bakterijami, mi rečemo simbiozi, se pravi prijateljstvo. Ampak, če mi rastlini damo dušik, če mi damo kam, če mi damo urejo, nekateri to rane dajo, potem pa začne rastlina to bakterijo sprejemati kot sovražnika in uniči. Se pravi, ko mi pognojimo, ne samo, da brez veze damo dušik v tlak in potem je koliko potanjico, pa se spere, ki ga rastlina koliko ne rabi v tistem trenutku, pa še uničeno tisto, kar ima. Potem bo pa rastlinje res manjko dušik, skratko ga bo rabo, ko bo imela ogromno listne mase. Tako da Bog ne daj, da bi komu kdaj padel na pamet, kateri stročnici daj, kakšni nikoli dušik umetnje. Ali je to kam, ali je to ureja. Nič ni hudega, če se vam zdi, da bi mogli s koprivo ga zaviti. Če delate na uši koprivo, potem dajte po listi, to je ne po tleh. Kada uporabljamo koprivo kot varstvo pred boleznimi, pa pred škodljivci, moramo škropiti. Kada je koprivo namočeno, recimo pa tudi dušikovo gnojilo. In je zelo fajn, kakšni paradižnik pa papir po drugi polovici zaliva. Takrat gnojimo. Takrat pa ne bomo uši uničili. To tudi eni malo mešajo, pa se niso čisto najasnim s temi zadevami. No in teh bakterij je pri nas, recimo v nekaterih zemljah ogromno in če vidiš, ko je recimo rastlina odrasla, pa vidiš veliko bunkic, pol ste lahko prepričani, da je zemlja živa pa dobra. Če pa teh bunkic malo, pa se že moraš vprašati, kaj je narobe. Je že nekaj narobe, ker načeloma bi moglo biti veliko. Tu so še bunkice, to pa ne vem, če ni celo na fižolu. Možno, da je celo fižol. Malo večje so, ne? Gledam toliko, da imate malo predstavo. Veste, zakaj vam še to kažem, veste se lepo vidijo, ne? Zakaj vam to kažem? Zato, ker včasih se mi zgodi, da me nekdo kliče, da moj visoki fižol se poslušal, pa da mu ve sosed. Ničo, ne? To je najlajši reče, to moji starci se zelo specialisti, da tako zadeve. In potem seveda načeloma ugotavljamo, kaj se je zgodilo in kaj je, ne? In kako je. In nikoli nišče ne prizna, da je dal urejo zraven, ne? Še lepo, ko že vse, ko prvo jaz hulim ven, ko pa še te bunkice, jo,
ja, zdaj pa bolam puhice, so gori na koreninah, ne? Ne? In marsi kdo to pomisli, sva da se puhica dosti kar pomeniš bolezen, oziroma ne bolezen, pomeniš odljivca navadno, načeloma, ne? Ampak tu pri tem primeru pa ni to, v tem primeru pa je v bistvu dodal, potem prizna, da je dal ureje in ureje je neposredno požgala korenine. Korenine recimo požge tudi gnoj, tisto, kar so naše babice imele na vašo delati, ne vem, če je to pri vas to tak, da so v jamico dale gnoj, samo one so imele kompost, one niso imele gnoj. One so imele gnoj, ki je že bil skompostiran. Pa si lahko dal v jamico malo gnoja, pa malo zemlje gor, pa gor zrna fižola. Pri nas pa dajo tisti živi gnoj, ki zdaj je z tudi gnojo, skoraj nišnji več organske snovi, neče se je bilo samo nastilje, pa to, pa taka stvar. Potem pa sveda, ko če korenica prehitro pride na tisti gnoj, da še nisko, pa še to globoko bolj naredil, ko so časih naredili, pa tisti gnoj gnije. In pol, ko rastlica požene, malo korenico je zažge, in pol rastlica zgore pa propade, ne. In če date, dajte kompost, kompost lahko date, tak malo zemljico, za tisti prvi štak, še te bakterije gor ni, ne. No, v glavnem, to je skupno vse teh, no, to sem zdaj že povedala, ne, kako do tega dešika. Kar se tiče setve, tu je tudi veliko težav pri nas. Zato, ker smo se začeli, vse se nam mudi nekako, nekako nas je to neumno življenje navadilo, da čisto vsake stvari hitimo, pa še nekaj imamo, ne vem, ali smo tudi sam Slovenci, ali sem sigurno tudi lastnost človeka, ali pri nas to pretira, na ta lastnost vedno hočemo biti prvi, pa pred osamimi, vsemi ostalimi, pa čim pred, ne. Mi smo v bistvu začeli vse stvari pretirati, vse ne samo pri fižolu. Da vas sem tako povem, bof pa grah, sta strošnici, ki dejansko dosti boljše delate, kot je fej smrzno. In ne bob, ne grah, ne delate dobro, če je to vroče. Se pravi, bob pa grah je treba zelo, zelo zgodaj sjati, da nam ne pride ta vročina. Tako nam pride ta vročina, nekaj polita in ne vem še karkoli se zgodi, ne. Tako da bob pa grah lahko sejete tudi vi pri vas, takoj ko sneg odmrzne, mislim, ko gre sneg dol. Če hoče, da bo malo prej, mu pomagate na tak način, da ga čez noč namočite v vodo, da bo čim prej vodo potrebno. In v bistvu pri 200 stopinja Celzija že brez težav kvalita, oba dva in bob igra. In če pravi, da je gore pol sneg, ni nič hudega. Ne boš počakal, da do konca snega, tudi zmrzne, ne hoče, je že zvone. Ne bo zmrzne. To je kaj, ko mod lahko sejte, ne vem, vsi vidite, da Italijani že januarja bob seje. Ne, pa tudi tam v tistem predarskem prostoru. Dobro, vi ste malenko zviše kot čisti predarski prostor, ampak vseeno ste nekje na tisti višini, kot tam gore na severu Italijani, ko imajo največ boba. Tam, ko sem ga jaz največ videla, recimo, ne. Tako da, potem ne bo toliko bolan, ne. Potem so pa fižoli, fižoli so pa rastline, ki rabijo relativno toplo, ne pa fejst toplo. Fižoli rabijo, recimo za uspešno kaljenje, rabijo zemlja 10 stopin Celzija. To velja predvsem za nizje fižol. Pri visokih fižolih pa še ena zadeva, ki jo jaz zelo rada ljudi spet naučila, kar sem nekoč naše babice vedela, pa ne vedela, pa kako so počele. Zdaj, visoki fižoli, posebej naša sorta, te, kar imamo mi doma, so pravi so domače seme, je v bistvu odvisno od dolžine dneva, kdaj bo začela cveteti. In fižol, dokler je dan dolg, vsi brez izjeme visoki fižoli, vsi samo listje ženejo. Noben fižol pred se dan ne začne krajšati, se pravi še lepo koncu junija začnejo ta najbolj zgodni cveteti. Nič kaj dosti prej. Razen, če bi ga zelo, zelo, zelo zgodaj posadili, bi vam že v maju, začetku junija nekaj cvetov nadil. Je tako, če dan kratek, ne. Je pa to sortno določeno, recimo, ne vem, maslenci, tile debeli, široki, dugi, tile dejansko, ko me v avgustu, druga polovica avgusta, nič prej, vi ga lahko v januarju sejete, pa bo prej cvetel. Ne? Ampak kaj se pa zgodi, če ga sejete prehitro, pa je toplo. To se tudi načeloma naši aprili so zdaj že nekateri zelo topli, sem zdaj smo dvakrat zapored že imeli hudo hladno maj, ampak načeloma je tudi maj pod nas lahko že topo, potem smo že ožene listje pa naredi cele koše. In preden se tisti dan skrajša, ko neha listov delati, imate cel koš. V tistem košu potem je nastane prvo manj cvetov, pa še gnojenje preveč, ne. Potem nastane manj cvetov, zato ker v senci notene cvetov manj, tudi manj nastavi, ker je zdaj predvsem gnoje. Druga stvar pa, kar je nastavi cvetove notri v gneči. In tista gneča je potem drugi polovici avgusta, v septembru pa mokra. Ne? Če ga vidi, če nima toliko tiste listne mase, takih ogromnih košev, je večina cvetov zunaj. So tudi na vetru in tudi, če je fižol sam mokr, zunaj ni toliko vode. Ne? In potem so pa še prvo še zbolijo stroki. Tako da, visokega fižola ni nobenega razloga, da ga sejete pred 1. maja. Ampak jaz vedno priporočam, jaz sedi dosti boljše, če se ga celo okrog 10. maja seje. Pa ne bodo čisto izgubili s tem, če ga bodo takrat sejali. Varjante mi pri predelku čistnih. Zdaj dve leti zapored je že bil bolski tisti, ki se je junija sejal. Ker tako tako bo gusto vse cvetove dol pomešljati, ko bo preoče. Druga stvar pa kar je, zakaj cvetove dol meče, no to je pa to fižol čisto preprosto, ko se preparatu, visok fižol. Ko se temperature više kot 30 stopinj, se ne oplodi. Tudi če zacveti, se ne oplodi, cvetove padajo dol. In tukaj ne moramo narediti nič. Ni tu zalivanje, ni tu suša,
naša kriva. Kriva je preprosto visoke temperature, tu se pa ne da pomagati. Ne? Malo manj na visoke temperature občutljiv vijolični fižol, tisti, ki ima vijolične stroke, ampak to je stročni fižol, ne? Pa ni nobene dno. Kakšna sorta bi se zdaj že prvenst tudi našla, pa večeroma to niso slovenske sorte, to so od drugod prišle. Tako da, da jaz zdaj za tiste, ki si želijo imeti, recimo letos pa lani, ki je bilo ogromno, ogromno, sem rekla jokanja, pa glavnem, zelo veliko je bilo, zakaj ni fižola, pa kje je fižol, pa jaz bi imel fižol, pa kaj je s fižolom, ne? Ker pač se to dogajalo. Vedno, če imate izredno, izredno radi stroke, si pa da bi radi pri zgodi, prva stvar je skupno nizek fižol, tega imamo mi premalo. Nizek stročji fižol, to je samo slovenski mit, da je za nič, nizek stročji fižol, te nove sorte, ki se zdaj dobijo, so zelo, zelo dobre. Dobro, je pa res, ker so pač tuje, ker niso slovenske, ne, oziroma balkanske, kako bi rekla, ker večinoma mi nimamo prav slovenske in nizke sorte, imamo bolj balkanske, jer se ga malo od njega je treba kuhati. Ni mitast, je pa čvrst, ne razpada, pa ne bo nikoli prav razpada, ne, ker pač ameriške sorte nikoli ne razpadajo, so vedno malo prav čvrste, pa malo, mogoče kakih 10 minut dlje, da nema te stroke kuhati, kot smo navajeni pri naše sorte, ampak so izredno dobre, ne. Tako da je najbolj stavo strah za stročje, pa bo prav stročje nizek fižol, spravi ne tisti kombiniran za eno in za drugo. Najbolj stavo strah, da bi dobro, to je samo min slovenski, je zelo dober. Ne? In nizek stročje fižol pa tudi v vročini dela. Tudi če je zelo suho, pa zelo vroče dela, celo brez namakanja, čeprav je fajn, če se ga, če bi bilo tako suho, kot je letos, tudi na moči. Edino, ko je zelo, zelo vroče, se pravi v sredi najhujšega poletja, krajši čas dela. Ne? Pri nizkem stročje fižolu pa vela, dobro načelom, ampak to je bolj zastročega pa vela, bolj ga trgamo, več ga bo. Tako kot pri bučih, ali pri kumarah, ne, recimo, če nekaj trgati, potem nekaj cvetove dostalo, če ga vi sproti trgate, tako da ne se čaka cel vrt, da vam bo zdaj, da se mi bo splačala stročje nabirati, ne. Vsaki dan se ga trgate, vsak drugi dan tisto, kar je zrelo, ko prvo na rastlino prišlo več fižola. Znači, ko pa vi pustite polnega gor, potem bo pa nekaj nastalo, potem bo pa res zaključil. No in tako tudi zaključil, v bistvu, kadar je bodo vroče. Kar pa zaključite, kar pač malo dosti manj, ampak da bi tudi celo poletje dela. To je prva stvar, druga stvar, kar je, če imate zelo, zelo radi stroke, pa jih pogrešate, pa je vroče, si pa dolga vinje še nekaj posejte. Ne veliko, dolga vinje, ena nova stročnica, bom pol, imam slike, bom pokazala, je v bistvu stročnica, zelo podobna fižolu, ni pa fižol, dela pa tako dolge stroke, zato se reče dolga vinja. Tisti, edino, kar je pre dolgi vini, to vas posudi zelo pozdarja, zelo težko je to ljudi, ki se spremejo. Dolga vina je izredno hitro naredi stroka, različno od fižola, ko zelo dolgo traja se cveta do stroka. Ne? Pre dolgi vini je 3 dne strok za jest. Je pa taki malo pomečkan, pa zadruje kot ne zrel in dosti ljudi čaka, da je pa to dozorelo, prav pa postane trd. Ne prav pa stane trd, pa papirnat, pa kartonast, vse ne bitnast. Ampak dobro sem tako, gdje papir je, dokaj imaš, pa ni več dobro. No? Tega, dolgo vina jejte mlado, ko boste videli, isto se ječo, stroki so, edino da baš nisi strok moraš narezati, ker je predolgo, ne, da bi ga samo enega pojedel, ne. No in tiste tople lupne, spravi, to so tile, pa tudi piše se, tudi imate malo napisano, tudi ne se toliko s tem muči. Vrne, leča, čečerika, dolga vinja, tu je še pod zemljo reši, vse boste videli, pa še eno novo fižol, ki še tu ni napisano, to je lima fižol, ti se pa sejo, kome v sredini maja, pa čistič prej. Ti da pa rabijo toplo zemljo, isto toplo zemljo, kot jo rabijo kumara. Ali kot je rabil paradižnik, če bi ga hteli posijati, ne ga prehitro sijati, potem vam ne bo dobro nazilo, ker če bo mrzli zemlje, recimo vinja je letos imela hude probleme, ker je bil še juni premrzo. Ne sajne, letos saj ne imeli probleme z vinjo, posebno tisti, ki so imeli zunaj, ne. Čeprav je pol bo vroče, ampak je zelo težko štartala, ker stročnica pa enkrat se enkrat ustavi zaradi nečesa, ali je to mraz, ali kar koli, ali smo mi z ožigom kaj smo žali, ne. Bilo ona hudo dolgo rabi, da si štartala dobro. Zelo dolgo se obnavlja, ne, in vinja pač letos pa nekako imela te težave, da je zaradi tistega hladnega junija zelo težko štartala, nekako malo pozno štartala in tudi manj rodila, ne. Zato so to. Zdaj, o grahu, vse zdaj sem večinoma že povedala, zelo fajn je grahu dati oporo, je to splača se mu dati tudi nizkemu grahu oporo, ker je bolj čist in tudi manj škodljivcev. Grah ima res enega škodljivca, ki ga je veliko pri nas, vedno več, ki se mu reče grahar, težava tu v semenu, tudi težava v vas. Načeloma se bitek semena, lepo kdo se še seme graha sam pobira, ampak tudi če imaš graha, je to podobno kot pri fižolu, on samička v bistvu zaleže jajčica, še vzdržikuješ še cvet. Ne? In potem se ta jajčica ostanejo v tem grahu, se pravi v semenu, praktično vse do skladišča. In potem za skladišča spet nazaj, kaj vlečeš tega hroščka na vrt. Zdaj, kar niti pokriti, pokrivati ga ne moreš, zato ker je v semenu pride ven, ne. Tako da lahko samo upamo, da tam tisti, ki ga nimate, da ga nimate, lahko si
če pa zgodna seta, ker če je zelo mrzlo, še pocveti, potem se on ne razmnožuje in potem teh črvičkov dosti manj. Druga varianta so potile domače pripravke, kot rak cveti, ne vem, rabarbera se lahko namika, namaka, kalin se lahko namaka, pa vratič. To so, koprima ni dovolj dobro, koprima v bistvu kot insekticid je bolj preventivc. Ona je v bistvu bolj, če vi koprivo namočite, pa z njo rastlinom poškropite, ostane taki veliki kristal, ne veliki, vi ne vidite, no, ampak načeloma kemično so pa zelo veliki kristali gor na listu. In ti kristali poškodujejo žuželke, zato žuželke niso rade, da taki koprivi, ki je poškropljena, kot insekticid, pa ona vse ima nekaj silne kisline, ima nekaj, ne, deluje kot insekticid, ampak relativno malo. Tako da ni kopriva najboljša rešitev, boljše so zdaj rabarber, vem, da ni veliko po Sloveniji, ampak je izredno strupena, listi so zelo strupeni, zelo močani so prositi, je skalina tudi nastane, ampak to pomeni, da bi mogli v času cvetenja v bistvu vsak enkrat na teden poškropiti take rastline, ne. Ker niti ne vemo, kaj je ta graha laufa, ne. No, tudi mreža je lahko čisto vredo za kumare, tudi vredo upora za grah, če so malo višji, se lahko čisto na isto poro ga date kot kumaro, date. No, mogoče ena posebnost pri nas v Sloveniji se že dolga, dolga leta prodaja strmni grah. Ampak zdaj jo sicer ne poznam, res vas ne poznam dovolj dobro. Moji štarci imajo veliki problem. Vse, kar je krvno, ni za ljudi, ne. Pa najejo kolerabe, pa najejo repe kislo, ja, druge pa ne. Pa najejo krvnega boba, čeprav krvni bob je v bistvu nekoč nekaj. To, kar mi zdaj rečemo danes krvni bob, to je nekoč nekaj bo jedilni bob. Ne, ti drobši pa mali, ne. Ko so Italijani prišli s temi vrtnimi bobi, s temi sredozemskimi debelimi bobi, pa če rečemo onemu krvni. In to poštaj se je, ker to je za kravo, pa za kujiška, ne pa za njega, ne. Pa ni res. Krvni grah, recimo, je meni zelo všeč, kaj je krvko krvni grah do pore. Gledaj ga, kak je vidičas, še lep je. Prav lep je, ko ga gledaš, ne. In je izredno sladek. Zdaj, pri kmetih je tako, kmet je krvni grah, mora postiti, da ga do suhega zrna, tako te razpada po tle. Ne, ker je težko kombinirati, zato ga kmeti nima radi, ne. Medtem, ko vi ga pa krvko mladega pojete, takrat se stroke, takrat, ko so še vse zeleno, ko še vse zrak stoji, ne res rad odpore, ima malo bolj drobne zrne, seveda ga ima tudi mogoče malenkost, manj zrne na strop, niti ne, tudi naših tenijskih niti nima manj zrne na strop, je pa izredno, izredno sladek in je zelo dobro. Teda, če daj, je pa težko pri nas do krvnega grafa, ki se to, kar pa ni dobiš 50 kila, ne, 100, ne, rečice, ne. Ampak, če daj, kdo slučajno seje ali pa kje, če lahko pridete do njega, ne se, mislim, ne, lahko ga imate, je pa fin, zato ker veliko mase pusti za sabo, ne. Ko zeleni podor še pusti, vi mlado zrno poberete, še vsa masa ostane zelena. In je te mase zelo veliko. In tudi več dušika pusti za sabo, ko pusti, recimo, ne vem, heledon ali pa mali provasalec, ne. Je pa nizek, ni visok, tudi te višine, no, tudi do te višine zraste, če ima zelo dobro zemljo. Je to zelo uporabna zadeva, bolj uporabna. No, tako za hec malo, pa to ni problem, ko imate Italijo na obi strani, zelo dobro so tudi tile violični grafi, pa ne se čez enkrat preprostega zgodba, obiraš ga lažje, vidiš ga, ne. Samo soba pri nas tudi po kmetijah kroži seme teh grafov, sicer jaz sem to bolj videla na Dolenjskem, nekdo je pač od nekdo ga prinesel, ker ta je mlajšega izvora, se pravi, ni gre ravno ostali slovenski graf, in ga pač imajo tudi v kmetijah že dele te semena, ne. No, Bobo, kaj bi še povedala sem, da ga zelo zgodaj, da sadimo, da so tele pač italijanski bobi ali pa sredozemski tipi bobo, tele Aqua Dulce sorta, zdaj pri nas smo že leta in leta in leta, so zelo debeli. Mogoče prvo ko prvo bobova beljakovina, pa kak je že toliko ura? Bobova beljakovina je, ja, je sigurno štimam, ker drugače ne gre nikamor. Bobova beljakovina je izredna in zato se dosti bolj prebavljiva kot križalova, ne. Dosti manj težav dela pri prebavljanju po vse. Zelo dobra zadeva je, je pa res trd, ne. In jaz se res svetujem ljudem, to je pa je italijanski način prehrane, ne slovenski, ne. Nekoč nekdaj so imeli stročnice, zato ko so jih lahko čez zimo imeli. Tem je bil poanta stročnic, ne, da so oni to zrno čez zimo hranili in so jih tudi mleli v kruh, moko so dali. In sploh pop je bil značil, da so dali nekje 10-15% moke boba. In tudi pri vas mogoče bi to prišlo poštev, posebej, če imate doma kakve otroke vegetarijance. Ker jaz ugotavljam, da ti naši priljubni otroci so se tudi vegetarijanci seveda zaradi mode, ne zaradi nekega prepričanja česa, ampak da bi oni bolj zdravo jedli. Pol ne bi bil problem. Problem je, da bolj jejo pa pohan sir, pa pohane bučke, pa pohan jajčerec. Daleč od tega, da bi bilo zdravo in fižole, tega sploh ne jejo. Pa imajo absolutno tako tako že imajo premalo beljakovin, kot če tako, če so vegetarijanci. Ne še leta, potem se še izogibajo stročnicam. In ena iz varianti je recimo, da se bob ali pa tudi konc konca fižol, ne, suh, da se malo zmelje, pa da se ga čist malo v kruh zraven daje, če se seveda doma kruh peče, ne. Nekje 10-15% je lahko fižolove ali pa bobove moke
no tudi sojnje, recimo, če bi kdo imel svojo sojo, da se ne bo poznalo pri kruhu, malo bo, no, ampak na tak način tudi kaj dobro, da če vi lahko spravite otroke, ne, tam ne bo težava, je bolj težava, ki se stane drugije, če hočete jesti. No. O fižolu sem zdaj že govorila, žičica sem že tudi povedala, malo stvari preskočila, opore različne, jaz sem mi dala, zato sem mi tako zabavne. Načeloma pač naša opora takšna, kot je, je, to je naša klasična, so koli, koruza, tam, kjer koruza raste, ne, še nekaj, če se verjetno prvrstvo ne prije upoštev, ampak tudi predvsem lani, mogoče letos malenkost maj, je v fižol v koruzi delal tudi poleti. Ga ni toliko vročine zmatrala, kot ga je zmatrala tistega v žičnici, tistega ne bo zmatrala. Ampak jaz mislim tudi zaradi slabega korvarja, sve da se še toliko ne počuti dobro, ne. Take različne tvore mu lahko naredite, zelo zabavne so, meni je bila ta všeč, recimo, nizek fižol se mu vrkovi, aha, mogoče edino, če še pri nizkem fižolu to povem, nizek fižol se mi treba, da v kupčke sijati. Zelo pogosto vidim na vrtu, v kupčke posijan, ne, tako kot visok fižol, to pač izhaja iz tistega visokega. Nizek fižol v vrsto posejete, toliko narazno, po eno rastlino, normalno vrsto posejete, večje rastline dobite, pa lepše so razporejene, ne, niso tako gužvi, no, tudi drugo boljše držijo, manj padajo po tle. Fižol, ko sem že prej rabila veliko zraka, se pravi 30 cm med vrstami nizkega fižola je skoraj malo. Skoraj boljše, če je 40 cm zaradi zraka. Ali pa recimo idealno je kakšen je fižol sploh nizek, da ga nimate, da ga imate nekje med zeljem, ker zelje na tistih svojih 70-60 cm pa še kar precej, nekaj rabi veliko prostora. Ohrotom, recimo ohrot je super, ker zelo počasi raste na začetku in je zelo dolgo veliko prazne zemlje, vmes med ohroti, ne. Nizek fižol stroči, nekaj zrnak nekaj, bo polje bomo le ohrot vzel prostor. Vlado še ene fižole imamo, ki so zelo popularni pri nas na Štajerskem, to so tile rdeči fižoli, našim reče kostanjev, pa drugače je to laški fižol, kako še mu reče, laški, vrnem, ne bo nekaj. Pošpar. Ampak, oba? Pošpar. To še pa nisem slišala. Pri nas našemu najrajši mu reče kostanjevka, ne. No, ta fižol je sem za zrno, nadi pa ogromno zrno. Ta fižol je tudi ogromno imenje, kefir bodemo reče, Avstrijci, ne. To veliko pasive Avstrije tam na Štajerskem izvira iz tega kefir boneja, ne. In Avstrijci dajo dušo za njega, v Avstriji se ga da zelo dobro prodati, ne. Ker oni imajo sem tega, oni zelo bunega zrnatega ne jejo, sem tega da jejo, ne. Tudi viski obstajajo, tisti, ki imate radi kaj lepega, recimo, ne, ker so lepi, kot svetije se zelo lepi, ne. Tudi pri nas dobite semen viskega fižola. Zdaj malo čičerika leča. Čičerika je nova stvar, leča pa stara stvar. Tu bi samo to povedal, to sta dve rastline, ki sta ekstremno odporni na vročine in suša. In v bistvu po stroznici tudi relativno dobro poleti nazivite, pa je to vroče. Ne, ne pričakovati čudeža od njih. Vedno ju je samo tako male stroke, ima vedno to je normalni strok za čičeriko in tudi za leča. Če ima tri zrna, je že veliko. Načeloma ima dve ali pa eno zrna noter. Ne? Ja, se pravi, načeloma ima samo eno. To je normalno, to ni slab pridelek. Tako pač je, ne? Takšna je rastlina. Ne? Sem dal pa drugače zelo fajn stročnici za prebavljanje, ker se zelo dobro prebavita, če že želite. Pač, je pa res, da traja kar dolgo časa, to je ne, zelo dolga ta na vrtu, ne? Zelo veliko prostora nam porabita. Celo bi se naj uporabljala, celo stroki bi se naj jedim, jaz si ne vem kaj spala, nisem pa ga probala, se gotovo po mlado in suho zrno, ne? Se pravi, ni treba sem čakati na zrno, da dozorijo, lahko tudi mlado, kako grah, pa kako fižol z mladim zrnom, ne? Malo dlek je pač treba kuhati, ko smo navajeni pri nas iz stročnica, vsebuje pa dosti več teh aminokislin, teh razpravi lekovin v bistvu, ne? Dosti več recimo, ko fižol jih vsebuje. Spravi fižol, če bi gledali iz prehranskega stališča, pravzaprav ne slabša stročnica vseh, ne? Prav še vedno zelo dobro, da se razumemo, ne? Pa še nekaj je zelo fajn pri leči pa pri čečeriki kalčki po zimi, ne? Mi kalčki seveda niso naša jed, nismo navajeni na njih, ne? Ampak vseeno, kalček je namreč rastlina v seme, kjerokoli seme, to vrh ali je malo ali srednje, vloži vso hrano, ki bo mlada rastlinca imela dokaj prvega pravega lista na dedi. To pravim, da je živa, ne. In to hrano, v bistvu, ko rastlina, ta hrana je v bistvu v zatvrti obliki, skratka, ni v aktivni obliki, spravi vse ti vitamini, minerali, to, kar ima seme narejeno za kalček, je v neaktivni obliki. Mi ko skuhamo,
ne dobimo vsega tega ven, nekaj zato pa moramo kuhati, da se nekaj od tega ven sproži. Ne? Ko rastlina potegne vodo v sebe, se začne komaj sprožati. To se pravi, če nič čez noč ne močimo, zato se fežov, recimo, da bob sploh namaka pa čez noč. Ne? Največ pa se to sproži, največ tega na razpolago nam, ko je rastlinca velika nekje pristročni zagrljaj in smitimetr, halček. Takrat je pa to vse odprto, vse sproženo, to mi vse dobimo, to je v bistvu ena velika energetska bomba, recimo polovica pesti kalčka solate, če bi bili seveda zajesti, mi zdi so dobri, ne, je v bistvu isto kot ena velika sledna solata, pa še več. Ne toliko malo, tako prav energetska, zato ker pa še to je hrana, ki je namenjena blada sklini, da bo zrasla. Ne? In to potem mi dobimo, in zato so kalčki res dobra stvar, kalčki niso najboljši, nekateri so zelo dobri, no, da ne bom rekla, mogoče še to opozorilo, kalčki tudi treba, stročnici treba kuhati. Mungo fižol se lahko srov je, pa še včas, če kakšne izmed leč, pa ne vse leče. Zato, ker drugače se boje, tako kot vse ostale stročnice, neke nevarne alkaloide, ki niso dobri za naše zdravje, ne kuhati jih je treba, ne srove. Jer čeprav nekateri pravijo srove, ampak ti vredo, zelo hitro so narejeni, 3-5 dnevi, pa zelo enostavno. Od vseh kalčkov se sigurno ne leže naredijo kalčki stročnic, leče čičerike, leča traje malo dne, dne, dva dni pa detelje, lucerne, tisto se pa najlažje naredi. Pokalčki lucerne so zato fini, ker so čisto neutralnega okusa in v bistvu ni nekega dodatka, leča malo, čičerika ima zelo močan okus. In če daš te kalčke zraven v solato, ki navadno dajem zeleno solato, ne, spremeni okus, že tako tako otroci nima, ravno najlažje solate pokuša, če daš to zraven, če mi ni dobro, nekaj mi je pa to dobro, ne. Medtem, ko lucerne ima pa čisto neutralne, čisto brez okusa, praktično so kalčki, ne, in komod lahko daš zraven solato, lahko daš zraven na kakšen puter pa kaj, pa razen, če se bo pač malo po jeziku motalo, pa če je kalno, ne, to imajo otroci radi, načeloma gre, ne. No, leče pri leči, kaj je različno čičerik, je zelo podobna rastlina, je rastlina je grb, rastlina ni vluf, kot je bob, ali pa ni na pol grb, kot sta grabra, pa fižov, ampak je kar oren, bom rekla, taka bolj, ki stane iz nje, ne, iz obeh, zelo podobno ima tako tudi tele listke, ko se jih tam videli, zelo težko cvetove vidite, stroge da vidite še lepo so res veliki, da jih vidite, razen če veš kje iskati, ampak pri leči še to različno, da imamo različne barve leč, se pravi zrne različno in leča pa rumena leča v bistvu razpadeta. Leča pa rumena leč, to je leča, ki ima rumeno ali pa rdečo zrno, tu dobite trgovine, dobite seme, pa nas pridobili javo. Te dve leči sta bolj namenjeni za kremaste juhe, sta bolj namenjeni za to, da počne to zmiksamo, pa dobimo krem juho, pa zelo hitro razpadeta v pire. Na tem, ko rjava leča, pa zelena leča, pa rak, pa sta v bistvu tisti kot fižol. No? Pravi, kuhamo, pa uporabljamo, jemo, lahko tudi zmiksamo, se tudi fižol zmiksamo za juho, če hočemo, ne? Ampak načeloma ostane tako kup. Ne? In pri obeh pač velja, to ne nobeno ne prenese seveda mraza in rabi veliko hranil, nobeno ne rabi nobeni dodatni mineralni pa gnojenje, no tako zgleda pa leča. Ne? Taka mala cvetove, ima se čiče, malo drugačne liste, ker ampak tu je nekje, potem kot ozori je takšna. Ne? Kalčki, nekaj dlje časa traja kot pri čečeriki, pri nas jih dobite obet, pa je pravzaprav pa ne to, ko bi delala reklamo, ampak obet jih dobite v bistvu med ekološkim semenom, ne med navadnim semenom, spravi med tem rjavim in vredem, ki dobite, ne. No, že prej sem vam omenila dolgo vinjo, ni pa zdaj na začetku napisana, meni je zelo uporabna ta zadeva za kolobar v rastlinjaku, ker je zelo težko najti rastline, ki bi tudi poleti dobro delale, samo produke pa se ne smejo biti, niso kolobar, ne. Dolga vinja zahteva čisti iste pogoje kot paradižnik. Enako topla, enako vodo, mogoče malo manj vode, ne radi drug zalivanja in v bistvu v rastlinjaku zelo, zelo dobro dela. Je pa stročnica, ne? Se pravi čisto ena druga rastlina, ki je ne napadajo nematode, ki je ne napada tudi tista gljivica padavosti. Zdaj na tisti dušito gdje ne moramo računati, sve še kar lepo število let nekaj, da to azijska rastlina, čeprav v tem trenutku se je daleč največ predeluje v Afriki. V Afriki je v bistvu ona vodilna stročnica, ne? V Afriki jo delajo, tu napisano, prenašajo samo zasenčenje. V Afriki jo delajo v palmovih nasadi, se pravi, ni, tam je preuroče, da bi bila zunaj, jo delajo pod palmami. Ne? Tako da je lahko tudi na kakšnem malenko zbor senčnem kosu vrta. Ne? Je pa, če imate žitnici, jo je vsega bolj čitati na tisto stran, ki sonce sije, ne na tisto, spravi, vedno je ena stran malo bolj osončena. Ne? Poznate jo, ne mislim, poznate, tako zgledajo tile stroke, ne, ogromno jih je, bolj bo se trgali večji bog, opozarjam, mladi strok, seme pa je izredno malo, seme je sicer užitno, ne, tako kot to, ko mi je gospa dala, ampak se to zbira, to je kar dobro zbira, no, to moram priznati, kar dobro dela je, da tako malo zrce, tako malo še mogoče za malenkost manjše je, kot je to, čist manjška, ne, samo pisano je, pol črno, pol belo je, no, s tem, da pri dolgi vini tudi zadeva taka, zdaj ste rekla pol črno, pa pol belo, zato, ker pač k nam prihaja samo ena sorta. To, kar imamo pri nas seme, je
sorte, ne? V Afriki imajo dolge vinje visoke, imajo pol visoke, a imajo tudi nizke. Imajo tudi crvenim zrnem, z rdečim zrnem, tako da če vam kdorkoli prinese kako drugačno zrno, ne reči, to ni dolga vinja, ne? Ker v Afriki tega, tako kot je pri nas fižola, je dolga je vinja, različne so, njih je veliko, ne? Pri nas pa še koktejli nima, je pa zelo zanimivo, no je pa v sam ne spet ne gledati, ampak v vrečicah, ki imate spode vijolično, to sem vam htela reči. Veste, zakaj mi te vrečke dajem spet ne, zato da bi mi kdo rekel, da propagiram, a ne propagiram seminarno, žal, ali pa sreča, pa seminarno, pri nas največ različnih sort ima, različnih stvari ima, ne? Ampak zato, da, ker trgovci namreč v tem trenutku ne, vsi ne vejo, kaj sploh prodajajo. In ne vejo, prideš trgovine in reče, da bi imel dolgo vino in reče, nimamo. Zato vam kažem, v kakšnih vrečkah je. Vi pa tudi navadni se zahodite v tiste police, kjer so rdeče vrečke, bom rekla gor, ne, pa sploh pregledajte tu nekje v kotu, je pa še ena posebna stojalo, ko oni strajajo, da je posebna stojalo, kjer ima pa vrečke, ko imajo spozi plavo, pa vijolično. So tu gor na teh vrečkah, pa zdaj pa še tisto oranžno, zmegike, ne. Pa so zelo vredno tiste vrečke gor, so zelo dobre stvari. No, ena izmed tistih stvari, ki je v teh mehiških zadevah, je pa lima fižola. No, dolga vinja je samo sorodica fižola. Dolga vinja je zelo, bom rekel, koliko sorodica fižola, koliko je grah sorodica fižola, pa čisto nič več. Čeprav so si relativno podobne, ne, tudi cvetove imate podobne. Lima fižol je pa še bolj podoben našemu fižolu, pa še bolj, bom rekla, je zgleda kot fižol, pa ima, pa je tudi v bistvu samo sorodni fižola. Lima fižol je južnoafriški, južnoameriški fižol in je tudi eden izmed tistih, ki imate radi mlado zrno. Ne, tudi mladega zrna je pa še manj, ne, še težje, ne, odprit, ne. Ni stročji fižol, je pa za mlado in za suho zrno, se pravi za suho, ampak tisti, ki imate radi mlado zrno, pa vam zaradi vročine imate vsem težave, tudi nekaj lima fižola se lahko posadite, tudi je v rastlinjak. Krom tudi, to je Južna Amerika, ki prenaša s to odlično vročino, ne. Je pa užitno mlado zrno, pa sva stara zrno. Je pa zabavno, zelo lep je. Cvetove ima tudi vrte, podobno kot tisti turški ali palaški fižol. Edino, kar ima, ima take grozde stroko, ima, ne, nima. Zato je lep, prav posebej grozdi so stroke, kjerko ena veja, ki skoraj nič nima, pol pa kar tako je ogromen grozd, mislim, grozd. Te stroke so čisto kupo, so ime, so zelo zabavni, sveti, vse lepi so, krasni so, no. Zrno je pa notri takšno, relativno veliko, tako kot pri turškem fižolu, sam čisto ščata. Ko dozori je pisano, kot na češnjevec recimo, ne, med tem, ko pomlado je pa čist belo. Torej, ko mlado zrno, vemo pa mlado zrno, staro zrno, pa še so kar imate radi, niso pa stroki. No, to sem te reči, ne na takšni oranžni vrečica, ki je spet tudi na posebni policiji je in potem tudi vam kdaj kdo reče, da ga nimajo, ne. No, pa še čisto toliko za zanimivost, posebej za otroke, kikiriki ali pa podzemni oreški, to so čisto sročnice. V bistvu, on, zdaj ne vem, mogoče vi ste verjetno že celo vidi cilje, ko vidite tu na italijanski obali, tega vse po vse najteš pa vidiš. Jaz sem na italijanski obali že dosti videla, tam prav po vsej toti laguni se je, ne. Tako zgleda rastlina, malo je podobna celonu poti, ne, ki so naše deteli, ki rumena cveti, tudi cvet slika je sice slabo, pa še skenirana je, rumen, podoben kot pri nohoti, spremi tisti rumeni deteli, ne, kaj dobimo, kasneje pa prav zadeva zgleda takšna, ne. Tako zgleda, ko je vrn, podzemni orešek pa sem to reče, ne bom smela na začetku, ja. Zakaj sem reče podzemni orešek? Zato, ker on iz tega cveta, ko se oplodi, dobi so požene tako dolgo palčko in strok nastane v zemlji. Zato rabi podzemni orešek prvo kot prvo rahlo zemljo, se pravi, če so težke zemlje, to ga nima smisla tako sjar. Vsega se namreč dobi, ne pri nas se dobijo pa sadike. Že nekaj let se da sadiko kupiti. Kalje centri, mislim, da tudi Merkur centri vsi vedno prodajajo, tu pa tam ne, ni zdaj, ne vem, kako to veliko se tudi ne. Zdaj, če imate težko zemljo, potem imate dati velonec, ki pozarja velonec mora biti velik. Rastlina zraste približno tako velika, če ima dobre pogoje in toliko, koliko je, ne sme prej gledati. Če prej gledala, bodo šli te palce ven iz zemlje, ne, potem ne bo stroko, ne. Ali pa zelo, zelo veliko vročine rada. Tako da tu pa res treba dati na popolnoma polno sonce. Za hec. To je recimo v čistem pesku narejeno, ne, in čistem pesku naredi tako. Tam je res topla v moru, to je Beneška laguna, tam sitre notri sredini Beneške lagune, ampak daleč od morja, ampak vseeno, ne, ampak se da naredi. No, semjeno sem zdaj že dosti povedala, pa gledaj mogoče vse na to, pa bom vseeno preskočila, zato ker preprosto že toliko ura, gledaj vas mogoče samo še na to opozorila, ko kupujete seme, paste na sorte, ne gledati, očala se veče gor. Čist preprosto, ne bom drugače rekla, zato ker gledaj, tu imate, bom rekla, tako slikce, dve, ne, in koliko se pastinaka pri nas poseja, zato ker ljudje misle, da je pretešil, ogromno se ga poseja. Če kupiš slikco, pa še nekaj pastinaka, pa drugače takšni korenj, pa velik, ne, in je slikci tudi večji narisan, sveda normalno, da je, ne, pa vsak
torej ne. Tudi pri endivijah ni vse, na katero sejete. Ene so zelo pozno pri jeseni, dosti mraza prenesejo, ene so zelo zgodnje. Pri solatah sami veste, da ni navodila od zadnje, to za kakšne mlajše pakere. Gledajte to, kar je od zadnje na vrečki napisano. To naj vam bo zelo, zelo grobo vodilo. Take napake so tudi od zadnje, mene časi, kar vsi vod stojijo. To vidim, zato je to copy-paste. To naredi oni vrečko za vse solate, če si še za zimsko, imaš navodila za letno solato. Tega to da navodila, to vam je dobro, če se od zadnje na vrečki pisalo, ne? To mi to dosti, kad slišim, ne? Vse je, 3/4 navodila je vredo. 3/4, ako 4 je pa za nič, ne? Tako da jaz na vaše mesto rajši vprašajte, če je še do taki, ki je pač na novo začel, verjetno tukaj ni med vami, rajši mamo vprašajte, če pa mamo pa babica, pa nima najsme, ne bo strah sosede vprašati, vprašajte rajši. Ne sedit pa sejati kar nekaj, če ne poznate, cele navodila se ne upoštevati. Je pa zelo uporabna ta stvar, ki je žigosana. Spravi vsako vrečica, tudi italijansko seme, ker to zakonodaj, mora nekje imeti en žig. Žig, to se pa vidi, da je žig, da ni natisnjeno, ampak da je žigom narejeno, ker stroj po seme za pakira mora žig gor udariti. Tisto pa res velja točno za tisto seme, ki je tam noter. In na tem žigu navadno najdete, koliko je staro seme. Seminarni na srečo še vedno ima to, dok daje staljivo, ne? In zdaj tako, tak, kaj vam to poveze, se načeloma zdaj pa so že vrečice, ki so lahko 3 leta, če so zaprte, je že 3 leta staro seme, ne? Se pravi, če bote leta 2014 publiko popisalo, da velja do 2014, to seme staro 3 leta, probajte najti, ki ga popiše, da velja do 2015, pa do 2016. To vam hočem povedati, ne? Nimate letnice, včasih je pa to, recimo tukaj se pa vidite pri deklaraciji, ampak to ima sam seminarna, ker deklaracije si pa različno načujejo različne semenske hiše. Seminarna ima tudi deklaracije letnica, to pa je letnica, kdaj je bila seme predelana. Se pa zna zgoditi, da je letnica, kdaj je bila prepakirana. To pa ne mora nišče vedeti. Zdaj, da pri prepakiranju se pravi, če mi poteče tale rok trajna, ki ga oni to napišejo, v letu 2005 na koncu, oni to seme zberajo in naredijo ponovno analizo. Ampak kaj je prva semena, kalivosti semena, ne? Ampak kaj, prva stvar, kar je naša priljuba Evropa, odkar smo mi v Evropi, velja evropska zakonodaja, sploh nima za večino semene zelenjane, sploh ne prepisane obvezne kalivosti. Na srečo se še naša seminarna drži stare zakonodaje, skratka, načel je čisto zakonito, da vam prodaje ne kalivo seme. Čisto zakonito je, ne morate čisto nič, če seme ne kali, ker je to zakonito. Za nekatere zelenjarnice ne, se razumemo, ni za vse, ampak ni za vse pač predpisan standard kalivosti. Za nobeno pač ni predpisan standard zdravstvenega stanja. Čegunčka, to so taki direkt prodajate, da zdaj prodajate. Pa prosto zakonodaje nima, v zakonodaje napisano, da je primerno zdrav. Kaj je primerno zdravo živo duša, ne ve. In zato tudi inšpektori nočejo vzorce imati, nismo lani prijavljali, da je za nič, pa nočejo vzorce imati, ker oni se ne morejo, inšpektor lahko vzore zame, pa plača analizo, pa tako ne more ukrepati, ker po zakonodaji nima kaj ukrepa, če pa je vse zakonodaje v skladu, imam pa čebula ne rasta, ko mi je. Nažalost, tako pač je. Ampak gledam vse nekaj, gledam tu probati na te letnice, da to vidim, nekaj, ko sem prej rekla, da je seme živo, ne? Seme vse čas diha, čista hrana, ki je v semenu, je namenjena kalčku. Zdaj, če je seme dobro skladičeno, pa dobro shranjeno, praktično skoraj nič ne diha, ampak malo pa. Dihanje pomeni porabljanje hrane. In recimo, če seme stane 4 leta, je že kar nekaj hrane porabljeno. To ni videti, to se ne skrči, se ne zguba, ne vem, da bi vi videli, da je hrana porabljena. Ampak težava še tako nastane, če mi to seme, kako mrzlo zemljo, kako zbito zemljo, ali da se karkoli še dne zgodi, da seme še dolgo kali, ker seme lahko kali od 5 pa do 20 dni, ne vem, če bula celo do 30, in če predolgo kali, pol hrane zmanjka, rastlina ne pride ven. Pa je imela dovolj kalivosti v laboratoriju, pa seveda te zadeve delali na optimalne pogoje. Se pravi, laboratorij se kalivost preizkuša pri na tisti najboljši pogoji, pri kateri se jeme kali. Ne. Teda ta kalivost je tu napisana, ne, 92%. To pomeni, da se jemo takrat, ko je primerno toplo, ne prevroče, pa ne premalo vroče, sploh ne mrzlo, kakšno seme, ki ne prenese mraza, kjer je dovolj vode, ne premalo vode, skratka, ta kalivost pogoj je sem približna. Ne. In če pa seme stava, pa še bolj približna, to vas hočemo upozoriti. Tako da, edina pri motovilcu je razlika, pri motovilcu pa le pasta, da ne bo letošnje seme. Motovilc pa letošnje seme ne kali, pri motovilcu je pač ena fora, motovilc pobiramo konc maja, in zato sem prej rekla, da meni motovilc diši, ker je pisal prvi prijatelj, seminarni vedno bil motovilc, tisti prvi, ki je najbolj ljubljen, ne. In ko celo dvorišče dišalo, smo delali po motovilcu, seveda, da bomo počeli delati končno, ne. Prej si pa tako samo garal, pa nič nisi videl, nič nisi imel v roke narejenega, ne. No, v glavnem, in se v bistvu v avgustu, kako ko vi motovilčevo seme kupujete, se prodaja dosti kaj že novo seme. In tisto novo seme definitivno v avgustu ne bo kalilo. Lahko delate, kar hočete. Lahko se mogoče malo ga okrog prenesete,
za mogoče celo za 7 dni, še lahko za več, ampak ni nujno, če še zelo, če ga ne ste okrog prenesli, da bi začelo paliti. Ker preprosto narava ne dovoljuje, da bi to hitro skalil. Narava hoče, da skali v septembru, za to, da bo bolj zimo prej, bolj mali, ker mali lažje pri zimi kot velik. Ne? In potem, zdi smo mi rečem, da imamo dormantno seme, pa zaspano seme. Tako da bom dobil, če bo seme, ali si kupite spomladi, tako kupujete ostalo seme, pa si ga doma shranite, ker tisto je stalo, tisto je zlani, pa še vedno velja, dobro dati skrinjo za kakšen teden dni, posebej v avgustovski set, pa mogoče v septembrski dni bo nujno, pa zelo nujno za senči, zelo nujno bo skoraj tega, mislim, prav gorno nalita, sonce ne peče po njem. Pa še bo zalita, še bo zemlja se hladila, ker zalivanje ni samo voda, zalivanje je tudi hlajenje zemlje, ne? Potem bo mogoče v avgustu kalil. Drugače se pa pa zgodi, kadar je zelo zvonče, da avgusta počne kali, nikoli skali v septembru, ne? Tisti, ki smo ga septembra pa oktobra sjali, pa tisti, ki smo ga avgusta sjali, ne? To je zato, ker pač ta rastlina pač takšna je, po naravi, ne? To zdaj ne bom, aha. Mogoče sam še za konec, ker je bilo napisano, čisto hitro, če vam samo povem, kakaj je razlika med sorto, pa med hibridom, pa med GSO, zato ker je zdaj toliko s tem, o tem govore. Sorta je v bistvu skupina rastlin, ki so si takrat, ko mi jemo, se pravi, mi rečemo, da imamo v tehnološki zrelosti, ker recimo por jemo, ne takrat, ko je njegova fiziološka zrelost, ko cveti ko na drugo leto, ne, podobna. Se pravi, v času, ko ga mi jemo, ne v času, ko cveti, pa ne v času, ko raste. Pri radiču ste verjetno opazili, da dosti krat je zelo dolgo čisto različen, pa potem glave le naredi vse enake, to še vedno velja, da je to sorta, ker je takrat bila enaka, ne. Ampak genetsko, se pravi, vi veste, da je zgled vsakega živega bitja, ki se razmnožuje spolno, se pravi, seme je spolno razmnoževanje, ne, je v bistvu polovica odvisno od tega, od genetike, se pravi, od tega, od dednosti, kar je starša podedoval, druga polovica je pa odvisna od okolja, ne. Se pravi, ko mi sorto gledamo, je v bistvu od okolja toliko, da radiš tako, se slabo počuti, ima male glave, tako se dobro počuti, ima vrte glave, če je zelo vrlo septembra, bo skoraj zeleno, bo samo glava rdeča, če je zelo mrzlo septembra, bodo že listi, tudi rdečka sti male, pa to tudi od genetike, polovica pa to od genetike, odvisno. Se pravi od tega, kaj je dobil starša. Pri sorti gre za to, da se pač seme pobira in je tista rastlina, ki mi rečemo materinska rastlina, pa mamica, od katere smo mi seme pobrali, je v bistvu lahko vprašanje, s katero koli drugo rastlino, ki je bila okoli. In je notranja genetika, pri tistih rastlina še zelo različna. Sprej, če bi višli gledati notranjo genetiko, so se rastline med sabo še zelo različne. Zato sorta tudi dosti lažje preživi vse te gobe čudnega vremena, vse hitre spremembe, ker je pač ena, enkrat je ena, imamo malo lažje dela na vročini, ena malo lažje dela na hladu, se to so male razlike, ampak sorte so v bistvu dosti bolj prilagodljive, ne? Ampak človeku to ni bilo zadosti, bolj človek ugotovil, da imajo rastline eno prav posebno lastnost, ki je rečeno heteroza, pa tudi ne vas to ne moti, v glavnem, da se včasih zgodi, da dva zelo slaba starša data odličnega potomca. To so najprej ugotovili pri koruzi, seveda mora biti ta dva starša relativno genetsko izenačena, dva starša tako mora biti sorta. To ni druge varianta, da bi to zdaj bil, ne vem, en, ne vem, rdeči, rdeči, pa zdaj se primerjava, ni ta prava, pravne. Data včasih, ampak samo to, točno določene kombinacije. Nekatere kombinacije tudi pri vseh ostalih, in pri živalih, in pri ljudeh, tako da neke določene kombinacije vedno dajo odlične, odlične, če imamo tudi neka grdo potomce. Ne, recimo, pa bi spet grdo rekla, dva zelo grda starša imate lahko zelo lepega otroka. Ne, sploh bo rekel, to ni tvoj, zato ker ne, mislim, vse sem zdaj grdo rekla, bolj se htila vam primerjavo dati, no, neko tak, ne. In to se pri rastlinah zelo pogosto dogaja, ne. In so potem to začeli izkoriščati najprej pri koruzi, tu imate tudi tole slikco, oba pa starša, in mamica, in očka, če lahko temu tako rečem, no, vidimo rečemo, starševske linije so zelo slabe, niče ne bi tega delal, niče ne bi predeloval te koruze, pa niče ne bi te. Če pa jih vsako leto na novo skrižaš, se pravi, vsako leto na leto dosežeš, da se točno tale mamica skriža samo s cvetnim prahom od tega očeta pa nobenega drugega in potomci so pa tisto leto zelo v redu. In temu rečemo mi hibrid. Hibrid pomeni križanje, tista F1, kot zadnje napisano, pa pomeni prva generacija. Ampak kaj se potem zgodi naslednje leto, zakaj imajo tako vojne proti hibridom v Sloveniji, to bi vam rada povedala, kaj je to. To ne gre za nič druga kot to, da pač človek poišče te dobre kombinacije. Vsaka semenska hiša, ki se s hibridi ukvarja, najprej seveda potrebuje kar dosti časa, da se do teh linij pride. Ker to te linije, to ne more pri vsaka rastlina biti tale linija, pa vsaka sorta, niso vse sploh nesposobne tega delati, ne? To je prvo. In navadno naredi okrog 1000 kombinacij, se pravi med sabo križa 20, 30, 40 rastlin, 1000 kombinacij, pa 1000 takih kombinacij, to mora posejati, potem seme se poseje na parcelce in se to pogleda. In na 1000 kombinacij se jih navadno približno 20, če v prvem letu ugotovi, tudi 20 bi bilo perspektivno.
perspektivi so nekaj boljšega od tega, kar že imamo, pa kar vemo, to bomo še naprej gledali, kaj se s tem dogaja. Ne? Ampak načeloma nekje na tisoč kombinacij pride bolj ena na trg kot neki hibrid, ki smo reče sorta hibrid. Vse ostale se drži stran. Ne? Ampak potem, ko pa gotovijo točno te dve linije, pašeta lahko skupaj, pa data dobrega potomca, je pa treba najprej nekje na enem mestu, prvem letu predelati seme vsake linije posebej, se pravi sorte vsake posebej, drugo leto pa te dve sorte posaditi skupaj, pa skrižati, pa še to doseči, da se ne bo skrižala mamica samo s svojim cvetnim prahom, kar se pri koruzi lahko zgodi, ne? Ampak se bo skrižala točno samo s tistim prikoruzom. To pa je pol pri vsake rastlinske vrsti, kako to doseči, različno. Običajno pri skoraj vseh vrtninah so samo lepo peš, vzameš prašnike, pa greš tja k mamici, to dela seveda normalno skoraj vedno Kitajci, no? Da sem že malo, da ne mafici, ker tam je pač najbolj poceni delovna sila. Ne? Zato, ker je to toliko dela, že prej prednji sploh prideš do srednje kombinacije, da najdeš prave kombinacije, pa potem še, da to skrižeš vsako leto na novo, prvo predelaš še leto seme, pa še drugo leto skrižeš, zato je seme hibrido drago. Zato imate vi recimo pri Kumari Levina F1, ki je bila prva taka pri nas, tale za vlaganje, ne? Imate noter 6 semenk ali pa 10 semenk, medtem ko pri, ne vem, Eva ali pa pod Mišonu ste pa imeli puno vrečko, da je bun seme tišalo, ne? Čist preprosto, vrečka stane 2 evra ali pa evro, nekoliko spozaj stane. Ne, zdaj pa, oni imajo pa 600 seme, toliko ga noter da, da bodo tudi oni na profitu, to je logično, to nobena firma ne bo delala izgubo. Zato je hibridno seme drago, ampak problem je pa v tem, da če vi posejete kumar, ali bom rekla zdaj bolj solatne, pa mogoče imate bolj primerjavo, da skoraj nišče več ne seje, tehle za vlaganje, če vi posejete darino, recimo darina F1, tudi hibrid, tisto kar je zadnje napisano F1 za imenom, tisto vedno pomeni, da je hibrid, ne. Eni v tujini imajo tako Y tudi napisano, navadno, včasih eni niti nič kaj nimajo, če samo mikser, pa v glavnem, če vi darino posejete, boste dobili najmanj 10-15 plodov, da rastlino, če boste pa dolgo zeleno, pa če boste dobri dva ploda, boste dobro, ne. Dejansko se bolj splača, recimo zato sem prej na začetku že omenila, pri kumara sigurno več ne boš kaj drugega razmislila. Pri zelju pa ni čisto menjega razloga, da sejete hibrid. Vete, pri zelju pa so hibrid, je pa pomen hibrida so da visoke pridelke, hibridi imajo tudi 100, pa še več ton na hektar pridelka, naše sorte imajo nekje 30, to zato, da imate malo primerjav, jaz pa vam ne vem v vaših kilogramih povedati, ker vem samo v hektarih povedati. Ampak glavno gre za više pridelke hibridov, na so, nekrat recimo pri kumara sigurno bodo odporni na bolezni, pri paradižniku definitivno najmanj za 100% spravi dvakrat bolj odporni, kot so sorte na bolezni, ne, niso odporni, ampak so toleranti, bom rekla, kasneje zbolijo. Niso odporni, kasneje zbolijo, ne. Medtem, ko pri zemlju pa niti ni toliko, so tudi nekatere bolj kakšna živa, pa recimo nekatere ne faše, tako hitro kot naše sorte, bolj gre za izenačenost. Ne? Trgovci noče več kupiti eno zelje tako, eno tako, eno tako, ampak hoče biti vsaj isto zelje. Ali pa strojno rezanje, strojno kisanje, to vse zahteva, stroje zahteva čim bolj izenačeno zelje. Zato pač sorte, čeprav mi štajerci še kisamo samo sorte, pri nas štajerci redko kive hibride. Na tem Ljubljančani so se mogli danes vražati, da sem jaz rekla, da pri nas je Varadin še zelo zelo priljubljena zadeva, ne? Da to pač, da Varadin sploh ne naredi. Ja, nima 100 ton predelka, res ga nima. Imamo pa 30-50 ton. Glavnem, to je zdaj razlika med sorto pa med hibridom. Pa še nekaj, od sorte si vi seme lahko poberete, če veste kako in na kakšen način, pa če paste, da se ne skriže med sabo, če pa vi hibridno seme posejete. Potem pa v naslednjem letu, ko sem rekla, pač vsako sebe, ima polovico lastnosti od mame, polovico do očeta. Hibrid ima točno pol-pol. Drugo leto, naslednja rastlina, pa dobi ena skoraj čist mamica, ena skoraj čist očka, dve bosta pa dve tretjine, ena, dva, ena, glavnem, zmeša se vse skupne zdaj. Najlepše se dobro, kakšni rojci se vidijo, recimo, če vam lahko povem primer, naprimer, ognjič, ne, mi imamo vsi radi nizke rastline, pa z vrtimi pa polnjenimi cvetovi, ne, to so naše rožice, ne. Ampak gledajte, v naravi ne bo nikoli nizka rastlina imela vrtega pa polnjenega cveta, ki ga ne more ne prehraniti, ne držati na stebru. To se v naravi ne naredi. V naravi so visoke rastline z vrtimi cvetovi, ali pa nizke rastline z malimi cvetovi, ne. Mi pa smo pač pri hibridu zbrali ena rastlina, ki je rastlina, ki je visoka, pa ima debel pa polnjen cvet, druga rastlina je pa nizka, ki ima pa veliko cvetov, pa tiste, ki imajo veliko cvetov, imajo manj. Ne? Ena je pa mala, ki ima pa veliko cvetov, ampak so enojni pa majčkeni. In nekatera kombinacija da res v prvi generaciji, v F1 generaciji, to, kar pol mi posadimo, kar so sadike, kar mogoče kupimo tudi seme, ima vse nizke pa vse velike polnjene cvetove. Če vi to seme poberete, če seme sploh naredi, včasih ga niti ne naredi, če to seme poberete, drugo leto boste imeli ena četrtina rastlin visoki, drugo četrtino nizki, vmes bodo pa vse variante od zelo nizkih do zelo visokih. Ne, to se zgodi pri paradižniku,
dosti imeli, ne boste očeli debelega, ker je en debel, tisti, ki je debel, pa debeli plodovi, si jih je vedno manj, na normalni rastlini, to, kar mi naredimo, pol jih je več, eni so podrobni, pa jih je zelo veliko, ne, mi pa hočemo imeti debele pa veliko, ne, hibrid ima debele pa relativno veliko, ne veliko, ampak relativno veliko, ko vi to seme posejete, skoraj vedno češnjica, ne, z tega dobite, se pravi tisto linijo, ki je, imam sredinsko linijo, ki je dala veliko plodov, ne. Zato so recimo tile danes, ki se tu ukvarjajo v Sloveniji, so pač jezni, ki pravijo, da smo mi odvisni multinacional, kar se tiče semena, ja, vse smo res. Pa tudi dvomim, da lahko to nekdo spremeni. Glejte, mi imamo v Sloveniji 5 arov pridelovalne površine na enega prebivalca. Na 5 ari bi zdaj imeli vso seme domače predelano, vso pšenico domače predelano, pa še vso zelenjavo domače predelano in nakoriča v jabko, kako še pa vino. Na 5 ari, sami to se prenate predstavljate, ne mogoče. Ne bo, to smo že uničili. Zdaj, da smo toliko v Sloveniji uničili, da ni teorije, da bi še to naredili. Ne? Dobro, še kakvi gost lahko poderamo, vse pa imamo preveč, pa se še kje dajo. Bogozdobi se vedno na takih legah, ki niso dobre za kmetijsko pridelavo. Ne? Jaz sama, ne, mislim, da se mi zdi čisto utopično govoriti o tem, da, bomo, da se še od semena ne bomo odvisni. Žal pa je semenarska industrija ravno tako visoka pa draga kot je kemična, zato je za kemično v bistvu največ pridelkov prinaša, oziroma največ znanja prinaša. Ne? In je zato pač multinacionalka, zato ker ta vrke vedno popapajo ta male in se zdaj združuje in so vedno večje firme. Je pa res, odvisni smo od njih. Če pa bomo delali, aha, kaj pa zdaj GSO? Gensko spremenjeni organizmi so pa pol, svojo človeku to ni bilo dovoljno, to je to, ne? Očetovska, materinska linija, mami bolj po poberami, po koruzi, tele metnice, zato da se ne opraši, pol se dejansko opraši sam tem svetnim prahom, očeta pa pol zmelje, takoj ko pravi svoje funkcije, pa pobere seme samo iz materinske linije. Mamo ja, tak, to je tako domače povedano, ne? Ampak to človeku hvala več nisem počela, ne? V naravi pač najdemo mi neko fond lastnosti, genski fond, krka, neka vrhu števila različnih lastnosti za vsako postavljeno rastlinsko vrsto obstaje, ampak človek bi imel črni tulipan, ne? V vsakem primeru, zato črne barve v naravi ni, ne? Ampak človek bi imel črni tulipan pa črna vrtnica, pa plava vrtnica, ne? Med vrtnicami ni plave barve, se pravi, na normalni način križanja ti ne more do modre barve prizdeti, da ne bo kdo mislil, da se to pri vrtnicah dela, ampak najlažje mi tako pojasnim, zakaj se gre, ne. Med vrtnicami preprosto modre barve ni in modre vrtnice ne moreš ti z naravnimi križanji, če še boš to križal rumeno, pa ti ti zelene ni, ne, če ti modra je zelena pa rumena, ja. Ne, se pravi, ti, če bi prav vse zelena, bi mogoče z modro pa za zeleno pa rumeno prišel kaj do modre, če bi se dovolj dolgo trudil, ne. Pri tej kombinaciji moraš glavno probati, ti pa bojo na vsak način plavo. Plava je največ vredna, ne. Nobena druga več nič ni vredna, sem plava, ne. In bolj, ko so odkrili, pač ti dali osterom oziroma elektronski mikroskop, ko so lahko hitro tole našo genetsko zasnovo videli, ko so lahko v bistvu vsak gen pa vsako to zadevo posebej videli, so pač našli načine, kako to malo razrezati, pa tele gene umetno vstavljati v drugi DNA, DNA, ne. Zdaj, pri gestu, iz prvih načelov, gestu spremenjen organizem pomeni, da človek res za to genetiko je pa svoje oblikoval. Ne? Zakaj je ta zadeva sporna? Iz večjih razlogov, ne na tak način. Dejansko to naredi, ampak potem to rastlino normalno razmnožuje semeno naprej. Problem je pa tu, samo v prvi fazi gre za to. Ne? In tudi vse faze so zelo preizkušene, pa ne da bom jaz razumeli, da ne zagovarjam gestu, hočem vam samo to razložiti, da niči vse res, kar se oni laže, če bi se oni malo manj lagali, da bi človeka ljudje malo bolj, bom rekla, še bolj bili proti temu, kar je v resnici res. Dejstvo pa je, da mi nismo sposobni samo gena vrezati ven, mi vrežemo zraven še neke beljakovine in ta beljakovina, ki je zraven, je vedno problematična za zdravje, ni problematični gen, tisti, ki je zraven, ne. In zadeva je v tem, da prva stvar, kar je, pa seveda normalno to, da je vsakemu lahko jasno, da ta stvar zelo drago, da to narediš. To ogromno denarja, pa ogromno raziskav za samo potegne in seveda to stvar treba prodati. Ne? In dejansko naša politika, naš način življenja, tudi naše raziskave koji denar. Vse nas ne krije politiki, nam denar vodi, kapital nas vodi. Ne? In tudi raziskave fakulteta vse plačuje denar, plačuje kapital, ne plačuje sploh še v večjih državah, ne zdaj ja tam, ker pravzaprav ta GSO izvira. Ne? In problem je v tem, vsaka raziskava, ki kaže, da kakšno koli težavo pri GSO ustavi. Preprosto ni več financiranja, če ni več financiranja, pač ne moreš dalje delati. Ne? In vse raziskave, ki govorijo proti, so mikroraziskave, v tem je problem. In te mikroraziskave, vedno ta velike, tiste pol, ko so na velike površina, pa to v bistvu pojejo te male raziskave. Ne? In premale raziskave negativni del. Ne, da ni, ne bom rekla, da je, čeprav neke stvari se že kažejo, da tudi ni čisto jasno, zato tudi Američani niso več tako navdušeni nad njimi, ker tudi več niso tako odporni, kot pravijo, da so in tako naprej, ker narava, prej narava ti vedno vrne, ne, ko ti vrne duplo, ne, ona se ne pusti v
prenesti. Sam nekaj časa rabim, da najde udarec nazaj proti človeku, ne. V glavnem, to je en problem, se pravi, stvari niso tako preizkušene, ko bi mogle biti, ne. Čeprav jaz verjamem in čisto bi zelo rekla, da pravzaprav je res v Aziji veliko zdravje tudi pripomoglo GSO. Oni so reči spremenili gensko, da jim dela en vitamin, zdaj ne vem, mislim, da gre za D vitamin, skratka za en vitamin, ki nekaj ga v Aziji ni, ker ga v njihovi prehrani sploh ni. Da so imeli otroci velike težave, mislim, da gre za D vitamin, vse ne vem točno. V glavnem, mi so tako nič naredili, da zdaj ta vitamin ima, ne. Da se recimo naredi, da imajo svinje v svojih maščobah omega 3 kisline, ne omega 4 kisline, tiste, ki so škodljive, pa tiste, ki so koristne, ne. To se vse da naredi. Nekaj, prvo sem že prej rekla, genske hrane mi veliko jemo, ne. Če hoče imeti Američani, to svinjarijo na svojih njivah, naj jo imajo, pa če hoče imeti v Južni Ameriki, naj jo imajo. Glejte, čim bo prišlo GSO v redno uporabo na njiva, potem tisti, ki tega več noče imeti, se ne bojo mogli biti. Ker se rastline križajo med sabo, ne, gib ne bo skočil v ribo, ko eni pravijo, pa ne vem, kam še bo skočil. Ampak če ti hoče imeti koruzo, ki je doma pridelana, pa ki ni gensko spremenjena, je preprosto ne boš mogel imeti. Ker je 1500 metrov razdalja, da se to ne bo zgodilo. Se pravi, izbirati vzamejo, ne. Druga stvar, te lastnice, te gensko spremenjenih rastlin, so v bistvu, one določajo ceno. In morate pa vi nekaj imeti, vsi kmeti, ali so to slovenski, ali so to španski, ali so to ameriški, ljudi ameriški živijo od tega denarja. Pa čisto vsak ljudi, ki živi, bi radno čim več. To je človeško, ne. In te rastline je res vse prvi par let, 10, mogoče 5 lažje pridelovati, kot je klasični hibrid, recimo koruzni pridelovati. Ne rabi se to ukvarjati, kjer je herbicid pri uporabu, kjer je plevele imam, kaj se bo zgodilo, da mi bo vešča pojela, to je že vse mota odporno, ne. In logično, kmeti, če bi to lahko delali, velika večina se bo sigurno odločila za to. Polje Slovenije, sploh ne mogoče, da bi kjer ekološki kmet bil. Zato ekološki kmet ne sme GSO delati. Mi pa imamo take male njivnice, pa toliko raztreščeno vse, da v bistvu to vzamejo. Ampak kar pa jaz najhujše vidim, kaj se po meni zdi najbolj problematično pravzaprav pri tej GSO-ji, je pa to, kar pa nišče ne pove. Vlastnike GSO rastlin so vse multinacionalke. In so načeloma v bistvu vse ameriške firme. In kaj zdaj to pomeni? Američani že tako, kot nafto imajo v oblasti, imajo že veliki del sveta v oblasti, zdaj bodo pa še hrano imeli. Ker osnova, kar mi jemo, sta koruza pa soja. Pariš v Aziji, to so osnovne tri rastline in teh rastline tudi največ gensko spremenjeni. Soja, sem že prej rekla, praktično 90%, kar se zdaj prideluje v svetu, je gensko spremenjena. V Evropi še je malo, ne? Zato se zdaj spet trudi naše ministrstvo, ne naše, evropska ministrstva, vse mogoče ste kdaj slišali, pa ne veste, za kaj se gre, da bi se spet soja začela delati tudi v Evropi, ker so bolj, kot se bo zdaj delati v Evropi, ni gensko spremenjene soje. Zdaj, sama pa nisem jaz čisto tak, tudi jaz tudi pač svoje mnenje vam povem, to vsak se ne zna na svoje zadevo, ne. Ni tako grda stvar, kot nekateri hočejo prikazati, v vsakem primeru, pa za moje pojme, naj rastline ne rastejo pri nas. Meni je vse, kak je rastel, če hoče imeti v Južnji Ameriki, če hoče imeti v Severni Ameriki, naj jih imajo, samo ne rastejo rastline pri nas. Gensko spremenjena hrana pa mi jemo. Pa morate veriti, da zelo veliko inzulina, ki ga mi dobimo, pride iz gensko spremenjenih bakterij. Skratka, ni ta genska tehnologija povsod negativna, dosti zdravilna stane na tak način. Zdaj, da ni vse čisto negativno, tako kot eni pač pravijo. Samo pa sem proti temu, da bi ta stvar konkretno tukaj pri nas rasla, posebej tak, da govorimo, tu je prašnica. Ampak se pravi, rastlina, ki se skrižajo druga z drugo. Če bi govorili o samo prašnica, dobro, naj bo, samo prašnica se bismo hrdi s svojim cvetnim prahom in se ne ne skriža, nekje jaz, recimo, da bi pol nekemu kmetu sosednemu bil to problem. Ampak ne se bati, zdaj me ljudje kliče, kako so čili prišli v Slovenijo, a je to res vredo paprika, ali je to gensko spremenjena. Vsaka nova stvar, ko pride, pol en četrtina slovencev se najde, ki jih je strah, pa da so hibridi gensko spremenjeni. Hibridi niso, hibridi so pač en posebni način žlahtnenja, križanja in v bistvu res je, da ne morate semena pobrati, res je, da ni slovensko, je pa še vedno čisto po naravni poti narejena stvar. Gensko spremenjeni rastlin, mislim, da na njiva bi skoraj lahko si upala trditi, da jih v Sloveniji ni še rastlo. V laboratorijih pa so, tudi Kmetijski inštitut oziroma ne Kmetijski inštitut, Biološki inštitut dela na gensko spremenjenih rastlina. Tako da v kakšni projekti sigurno že te rastla kakšna. Ker ponočujejo pač njihove tudi pozitivne lastnosti. Tako da se ne pa, je pa tako, jaz načeloma rečem načeloma v Sloveniji. Jaz več roko vogem za Evropo, ne bi dala, ko vidim, kakaj so ta naša zakonodaja evropska, kako si jo okrog prenašajo vsi, ki jo ne lahko vsak okrog prenese, ne. Tisti, ki ima dovolj denarja, vsak okrog prenese, ne. Tako da ne bi lahko roke vogem dala, drugače Španija ima že kar nekaj, pa Francija ima že kar nekaj gensko spremenjene koruze, tudi je gensko spremenjeni krompir, mislim, da zdaj že dva se lahko sadita, drugače pa je tako po zakonodaji. Najprej mora biti registriran gen,
dovoliti, da se tisti gen v Evropo prenese, ne rastlina, gen. Šele potem, in te gene je v Evropi registrirane 200-300 že, sod samih, koruze, krompirja, jih je pa zelo malo, ni 10, če jih je. Tako da ni to tako grozno, kot eni pravijo, ne. Je pa dejstvo, da se pravi, soja je največji problem. Soje mi ogromno pojemo, v vsaki hrani, ki jo kupimo, tam je sigurno je tega veliko. Krma za živino, koruza mi seveda ni problema, ne predelamo dovolj. Tako da tisti kmet, ki svojo koruzo hrani, sigurno nima govedi skrb z gensko spremenjenimi rastlinami krmljeno, ne. Tisti, ki pa kupuje krmo, pa je skoraj sigurno, razen če ni zelo pozoren, pa zelo pazi, pa zelo etiketo preveri, etiketi načeloma mora biti podpisano. Govorim spet načeloma, tega nišče ne kontrolira. Tako malo zorca se vzame v Evropi za vprašanje, kaj bi bilo, če bi spet se Zveza potrošnikov Slovenije to spravila, kaj bi našla vprašanje. Ampak v glavnem, pravim, jaz samo osebno, da bi se rastline delale, sem zelo proti temu, hrano pa bi celo bi vam uspela, upala se reči, da je zagotovo sigurno. Tako da, tu je pač zadeva takšna potjerna, v takšnem svetu živimo, ne. Zakaj se bo zgodilo z našimi otroci, da isto hrano jemo, ne vem. Mi smo že dovolj stari, da nas ne bo več toliko prav stran, ne. Kaj se bo z njimi zgodilo, pa nišče ne ve, ker se ne zgodiluje proučevanje tega. Zdaj pa glede na to, da sem takšen čas prekoračila, prej sem me gospe prosila, zato sem tudi GSM, pa elektronski naslov napisal, da sem me prosila, za številko, gledajte, načeloma jaz telefon, če imam čas, oziroma če imam čas, če ga lahko ga dvignem. Je pa res, da v bistvu zdaj, v tem trenutku me že toliko ljudi kliče, da ne more več vsega nazaj poklicati. Tako da, če me ne boste dobri, ne morate več kot poklicati, ga pa dvignem, če sem v službi, če sem v avtu, če sem tudi doma, da gledam televizijo, ga dvignem, če pa sem na kakšnem sestanku, pa pa kako nekredijo, jaz ne nosim telefona, poleg ostane v avtu, ali pa kaj takšnega, pa tudi ne vem na potovanje, pa tudi gostilno ga več ne, oziroma na gostilo, da ne nesem poleg, v takšem primeru pač je treba več kot poklicati, ne. Še bolj fajn je pa elektronski naslov, ker pač, ko imam čas odgovoriti, to je pa še najlažje, pa še kakšno sliko mi lahko pošljate zdrave, ne na elektronski naslov. Po telefonu, jaz slik ne vidim, po telefonu mi prosti ne pošiljate, niti z očali ne vidim več, kaj je narisano na njem. Po telefonu nima dobenega smisla pošiljati slike, ne. Ja, kako se mi pošiljajo slike po telefonu, ampak res ne vidim nič. Jaz pa, mene vaše, ako mi pošiljamo, ti se vaše zove, kaj še niste objavljene, pa bi vam zdaj pošiljala, če vam pa poveste, kje vse lahko sredimo te vaše tehnike. Zastavkom je objavljala, kako pomagate? Zdaj vam djeta, nikdo me prosi. Kdo me prosi, ne? Pa se že dugo, ne? Leto samo smo mladi, da so mi rekli, ga najbolj redna je Gaja, ja. Najbolj redna Gaji, ni čisto v vsaki številski, ampak zelo v skoraj v vsaki številski Gaji, pa rože v vrhu tudi zelo ne rekla. Biobrazi so pa tako 104 na leto, ja, v biobrazi tudi, drugače pa tam ne delo, pa delo je to, pa navazno smo mladi, mi še tako čtali prosijo, ko pa ne več, jaz še nikoli ne bi tisto nekaj, da ne bom napisala, ne. Če si so še mali svet pisala, preprosto mi zdaj že več to ne znaš, ne. Čist, pa še tuju mami, jaz vsako sredo redno oddajo, živo, popovdne, v šesti, je tudi na internetu, če bi bil rad poslušal, oni imajo tudi spletne radio, vsako sredo v šesti, pa v nedelju dopovdne, ne mislim na prešerki, za malo novitev. Pa še v tujskem tedniku, čisto vsake tedne, članek, čisto preprosto, mi že poleg služil, poleg tega, pa še pevskim hodinom, vse nekaj možete. Nekaj jaz pravim, tukaj bom samo od solata posedena postala, če si ne može nekaj drugim pojnačati. Pa še, bolo se vi skupaj za zdravje človeka in narave, je bilo sestavko objavljen, odkaj je rdeči koruzi, ker so in se rekli, da ko bo beli človek, osvojil svoj rdečo koruzo, ko bo znal, kaj ta rdeča koruza pomeni za ljudi, da bomo rešeni. Kaj pomeni ta rdeča koruza? Vam bi prvič povedano, ne vemo govoriti, vsaka primera pa barva, tudi predvrtnina. Vsaka druga barva vedno pomeni neke druge mikroelemente, neke druge kamina, ne. Zato bomo barvno hrano jaz. Tista reklama 500 dan ima čist prav, sem še ti bila za slovensko zazenjavo posadi, ne zrkuje se. Vsaka druga barva, rumena barva ima neki drugi vitamin, tudi če je to jabolko, ali pa če je to, ne vem, korenček, recimo, ali pa paradižnik, ne. Rumena barva ima ena druga korbina, ta korbina so vedno drugi antioksidanti, zelo kot je vitamini, minerali, kot je zelena, kot je rdeča, kot je, ne vem, še kakva druga barva, ne. Tako da, zato je
paraziti, ki so zelo fajn še zraven in ne, pa tudi zeleni obstajajo, že zdaj ne, pa oražijo se tak sami veste, drugo pa ne vem, lahko da ima pač druge stvari v sebi. Možno, ja, gledajte, ne vem, to lahko prvo ne vem, ne. Kaj bi bilo, kaj biti, jaz sem v bistvu zelenjala, kako za sprave, kako ledelce in niti že toliko ne vem, kaj se tako zelo dobro, pa ne, da ne bi rekel, da nima nič dobro, ki se razumem. Ampak me poznam je tako dobro, da bi vedela, kaj se koliko sluza v sebi ima. Zagotovo ima veliko energije, samo največ, ne. Zato je kukuruza energijska hrana, kukuruza ne vidim, jaz bolj hrana, se pravi, poleg tega beljakovine pa minerale, pa vitamine dodajati, ne. Lahko da ima zdaj če kukuruza, tudi kaj šte več vitamine, recimo, da mogoče ne bo potrebno, ker bo dodajati vitamine. Lahko da ima to, ne vem. Je pa tam potne vede, da danes se v našem svetu vse pa bili prav, da se pojavljajo, ker vsak ekstremist, najboljše, da je en ekstremist, pa en taki, bom nekrat na zadnjak, ne, tista sredina je vedno doprava, ne. In samo danes se pri nas ekstremisti preveč poslušajo, pa premalo se poslušajo tisto zdravo kmečka pamet, ne. In ena ekstremist je, lahko da se pač ni zelo našel, ki je to napisal, ali to res ali ni, od enega samega članka tudi, jaz samo osebno, ko vidim, kaj danes govorijo, recimo o Semenu, ker se o Semenu pa res odravno ne. Pa ko vidim, kakve bedarije tile ljudje govorijo, imam vse lase v zraku, jaz prav nikoli nisem ljudem poskušala razložiti, kaj je svojta, kaj je hibrid, kaj je GSO, pa zakaj pa je eno pa drugo, ker se to stajte s tega noca. Ampak ko govorijo oni tešne bedarije, pa ljudje pa res na živce. Pa ko meni ena Američana reče, da se mu je soja skrižala, ko vem, da je samo prašnica. Mislim, ne, zakaj mi laže? Povej mi to, kaj je, razniti, koruza se ti je skrižala, verjam, fižol se ti ni mogo skrižati, soja se ti, da se je fižol s sojo skrižala, tako je, mislim, to pa me bolj razvezi, ne, ko hočejo nekaj govoriti, bom rekla, prit negative, kako bom rekla, ne, potem pa se lažejo zraven, bolj ko se laže, bolj se vem, da tudi tisti del, ki se ne zlaže, če je resnična, ne resnična, ne. To hoče povedi, te ekstremisti, nekatere stvari predravajo, nekatere stvari, ki sploh ne vejo, pa sploh nimajo pojma, kaj sploh seme je, pa govorijo, ne, in ne vem, pravi, težko bi rekla, zdaj se pa je res koruza, res ne poznam tako globoko, da bom rekla, da bi vedela, kakaj biti, da se tudi za zelenjavo ne bom vedela na te vitamine, samo vsaj vem, da pač nekaj je, ne, zakaj bi bila rdeča boljša do ranjene, ne. Ker da te za sojo vprašala, samo ti poberete prej, ker dozorela skoka in prej? Ja, lahko poberete prej, pa posušite. Lahko, lahko, lahko so soja tisti, ki bi lahko tudi mlado zrno jeste, če bomo dobro. Tudi tako hrak. Ne, ali pa zrno vlečni zrelost. Koliko jemo, eni jejo fižol vlečni zrelosti, eni ga nima radi, ne. Eni ga posušijo, ne. Tudi soja se lahko vlečni zrelosti je. Tudi lahko se malo prej, čisto ne spustiti. Če ga bote ročno obirali, pa kompanj ga pa ne poberete, kompanj se pa počaka, da popolnoma vse dozori, da vsi ti se dolj vade, se še le bolj kompanjira. Malo zalivajte. Počasi, ne fejste, pa malo zalivajte, ker načelo vas, ali pa imate kakšno malo domašo soko, načelo vam te gojene soke ne spokrati, ker bi žal dosti res spokrati, kot soja, recimo, da vrača. Drugač pa ja, lahko, lahko prej poberete, pa zjutraj pobirajte, ne, ko bo malo bolj pa potem posušite. Ko bo manj pokalo, če boste zjutraj pobirali. A sem prej zadomila, da se križal ne križa? Ne, križal samo prašnica. Spravi, zelo malo se križa na sabo, je pa tako morate verjeti. Načelno, da rastline delimo na samo prašnje, pa tu je prašnje, ne. Spravi, tu je prašnje, skoro po večini se niti svojim cvetnim prahom ne more skrižati. Bolj povedati, to je z jabolko, ko morate vedno opraševalce dati, tudi pri češnje recimo, morate vedno dve posaditi, če hočete, da bi jo rodila, ne. Tudi pri vrtu je prašnica, pri vrtinah to velja. Pa samo prašnica, pa nobena ni 100% samo prašnica. Pravi, pri žogu je tako, tisti cvet, ko je, ko vi vidite barvo cveta, če so vsi normalni vremenski pogoji, to je že uplojeno. Spravi, ko se cvet odpreko, nastavlja tisti zajček, ki je že uplojen, načeloma. Ampak lahko se zgodi pri zelo visoki temperatura, pa še takrat nekaj slabo opraševanje, pa ne vem, da se med sabo točite, dva cveta pa se poškodujete, ali ne vem, kakšna čebela, zelo globoko, ne čebela najbolj šne, ampak kakšna druga žival, da globoko zapiči žero vnoter, pa nekaj cvetnega lahko prenese. Tako da recimo nekje 10%, tu je prašnica, tu je fižolo se pobrej. Načeloma velja, da ne, zato je mogoče, če se seme pobirate, tako velja nekaj pravil, zdaj pač ni časa, ki vam še to povedla, ker je bilo to napisano v naslovu, ampak vseeno. Prvo, ko prvo ne pobiramo seme, ne pustimo za seme, tudi zadnji strok, pa od tega nismo pojedli, nekaj nam je pač ostalo, ko bo pa za seme, ali pa pri unem fižolu, ko ga imamo kot zrna,
pojemo. Ne, takoj na začetku, ko stroki nastanete, prvi do drugi stroki si poiščemo najlepše, najdaljše pri obojni, ali pri stroči, ali pri une, ampak pri stroči in fižoni pač v času, ko vi stroke jeste, tisti, ki je najdaljši, ki vam je najlepši, ki je najbolj zdrav, tudi tudi nam mogoče na rastlini si izberete, pa si posebej označite in tiste pustite za seme, pri semenski pa lahko greste toliko, je še vse suho, pa poiščete najlepše, najdaljše stroke. Pa še nekaj, če je ena zrna stroka bolana, cel stroka bolana, so seme stroka okužena z glivico. Zato je potreba ta prve stroke pobrati za seme, ker tisti so bolj zdravi, ko so nastali še bolj suhe vremeno. Tisti, ki so nastali vlažne vremeno, so vsi že lahko okuženi z glivicami. To je prva stvar, pa zato, ker navadno pri ta prvi stroki ne pride do bližanja. Skoraj nekaj so še rastline bolj vitalne, mlajše, pri ta zadnji pa lahko pride do bližanja, tako da tisti, ki si sami seme pobirate, absolutno mora biti na enem kolu, na eni opori, na eni vrvici, mora biti ista sorta. Ne, da bi dali na isto vrvico dva ali tri različne fižole. Poleg pa bolj zato, da so skupaj, lahko pride do križanja, ne. Načelom, ampak zelo malo, ampak za 100% vam pa ne mora reči, da ne. Vse lahko oženi, ne, tako štajci rečejo. Ja, naši tako rečejo, ja. Mene zanima o semenu, ki ste rekla, da dosti veste, v današnji poplavi, v trgovin vseh teleh semena, ne, je človek prav malo zvegan, ko prideš, a ne. Mislim, a je kako priporočilo, katera semena so? Nažalost, moram reči firme, vam spod ne moram reči, da vsaka firma ima vsako leto drugo seme. Res je, da semenarka do tem trenutku še ima, recimo te sorte, ki vi poznate, ne vem, stare slovenske sorte, lastno pridelavajo. Ampak lastna pridelava ne pomeni, da semenarna prideluje, pomeni, da ima nadzorno pridelavo, da gre tja, kjer ta kooperat to pridela, predvsem pa, da to osnovno seme, se pravi tisto seme, ki gre v kooperatu, delajo na tuju. Se pravi, to, kar tudi eni pravijo, recimo, to je bila prva stvar, ki me je razlizila, ko sem pripravila, ko sem meni slišala, da je recimo ljubljanska ledeka, ali pa ne vem, kaj so še omenjali, da nikoli ni videla Slovenije, ne, to ni res. Vse, kar semenarna prodaje, je osnovno seme predelano na Ptuju. Na Ptuju, na Slovenskem centru, tam sem jaz delala 15 let, ne. O slovenskih sortah govorim, ne govorim o tujih sortah, ne vem, pri endivi, o malamu, tako v koncu tudi kaj drugega, še ne, no. Varo tujsko zelje, osnovno seme se dela na Ptuju, recimo, ne. Tako da, je pa res, da pač zaradi te naše globalizacije, pa zato, ker konc konca tudi vi nimate ne veliko denarja, ne niste pripravljeni veliko denarja dati, za take zadeve gre potem seveda tja, kjer je najboljši cel proizvodnja, ne. In dejansko en nizozemec, ki pridela, ne vem, na 10 hektarjih seme, bo bi dal dosti cenejše kot tu v Sloveniji, ko bi na vsakih 5 arih ena seme rastla, ne. Pa bi mogli z 10 kooperat, da to seme vkup kooperat, pa bi bila tu sprašljiva kvaliteta, pa vse skupaj, ne. Tako da, to je res, ampak tega je malo, mislim, teh sort slovenskih je zdaj že relativno malo. Drugače pa eno leto pač eni imajo dolgo seme, drugo leto druge seme. Edine, kar bi vam jaz priporočila, da se zapomnite, od koga ste kupili. To je najboljše, prej nisem pač nima več časa, ne. Jaz, to ta navada slovenca, da se vrečka zatakne na vrt, kaj se ti jaz sjavim, to je čisto nepotrebno. Če že hočeš vedeti, kaj si posjel, si reši nekaj listek napiši, pa s svičnikom, če si bodo napisali svičnik, se ne zdiše. Tudi drž nič ga ne vinči, ne, pa malo debelejši papir, pa si reči, s tem napišite, verečke si pa se namirite v eno škatlo, pa na tisto škatlo napišite letnico, pa že imate v bistvu skoraj tudi kolobar narjen, pa veste, katero sorto ste kupili, pa od katere firme. Ker gledajte, če bi vam zdaj, da ne bomo jaz predolga z vsem tem, recimo ljubljanska ledeka je odprta sorta, to pomeni, da ga lahko dela, katerakoli semenska hiša na svetu si želi, lahko dela ljubljansko ledeko. Zdaj sem si te dala en najboljši primer. Ko ti napiš eno novo sorto, vsaka hiša, ki pač dela, se pravi, ki dela nove sorte, ima to sorto 10-15 let, zdaj so znova zaporodaja, mislim, da je zdaj celo 15 let zavarovano, kar pomeni, da noben kljub ne smere odloževati. Se pravi, ne vem, leta, recimo, ko sorta semenarne, je lahko samo semenarne odložuje, nobene druga hiša, ali ne bo leta prodajala, ne. Koliko, ko postane sorta prva, pa če je uporabna, pa zanimiva, kot so križoli, ki imajo veliko sort, pa kot so solate, recimo, potem jo polako odložuje vsak. Koliko vsaka semenska hiša, ker to ni, ljubljanska ledenka pač ima neki splošni opis, kakšna je, ampak ta opis je tako splošen, da ti lahko čist malo, ne vem, tebi se zdi, da bi ta lahko malo manj razobčen, pa bo imela, zdaj sem pa zmisla imena, da se razumemo, da bo imela, ne vem, planta, bo imela malo manj razobčen rok, ampak ni samo rok problem, problem pa nastaje tudi pri okusni, pa tudi pri odpornosti, pa pri takih zadevah, in bo že ljubljanska ledenka od plante, pa od celeje, pa od, ne vem, semenarne že malo različna. In ni nudno, da bo kjera boljša od druge, vam, ta boljša, sosedu govuna boljša.
Zato je fajn, da veste, od katere semenske hiše ste točno sorto kupili. Ker tista pa je načeloma ista vsako leto, ne načeloma govorim o tem. Nekatere ne, take čudne stvari, kot so črni korenci, pa to je različna stvar. Ne. Drugo pa čisto nič ne morem zagotoviti, da so vsi enako pokvarjeni. Žal, ja ne morem drugače reči, žal. Žal sem prav razočarana, vedno bolj razočarana tem, Evropa pa to dovoljuje. Evropska, to je samo zakonodaja, evropska zakonodaja ne ščiti potrošnikov, pa ščiti kapital. Ne? A nam lahko poveste, kdaj je najboljši čas za posaditi čebulček zgodaj nam, nam pomlad? Kdaj je tisti pravi čas? Čim prej. Ma, a je to januar, a je to februar? Bote težko januar, takoj ko se če ima zemlja 200 stopinj Celzija, že lahko posadite. Že, če ostane recimo pokrita zveda in je predelana v jesen, ona je rahla, in tisca je se lahko že... Lahko že februarje, konc februarje. Ja, ma, je pa še ja, spet bom pri čebulček, pa spet bom začela šepat, pa nisem rada, da bi šepala. Ampak ravno čebulček je takšen specifični primer. Vete, ko sem ne začela hodi skupaj po leta 89 in gospodarska sem kalendarja podpisovala, da čebulček je širši, te 2,5 mm debelejši, se ne sme prodajati kot semenski. Se pravi, vse čebulček je bil debelejši, se ne sme prodajati. In to je en sam sam za drago. Če ta čebulček je debelejši, 2,5, pa zdaj pravi, je pa 4 cm, se je vseeno, če dobi dovolj mraza za cveti. In če ga vi januarja sadite, ali pa februar, bi ga lahko tudi januarja februarja razsadili, če bi bil majhen. Ni problem mraz. Problem je v tem, da je naš čebulček vse prevelik. In tak prevelik, če januarja sajen, dobi preveč mraza in zacveti. In lansko leto, ko je, razumem, letošnje leto, ko je bil še majhen, je ogromno čebulec zacvetelo. Zato, ker je preprosto bilo predolgo mrzlo, čebulček pa predebel. In pri čebulčku absolutno, absolutno ne velja, da je bil čebulček debelejši od čebule. In jaz vedno mojim kmetom svetujem, ko si kupujem čebulček, naj si ga razdelijo, pa debelejšega naj sadijo zelo na gosto, pa naj ga kot mlade ljudi prodajo, kot mlado čebulo, to vsi Slovenci jejo, pa tudi dobro se proda, pa tudi vsak vrtič prema to rade, pa drobnega pa pustiš potem za debelo čebulo. Ker ta drobno ne bo zacvetel. Ta debel, pa če ga bo zelo zgodaj sadil, bo zacvetel. Načeloma pa tako velja, če bi bil recimo pravilne velikosti čebulček, pa pravilno skladišče, in to je že pa drugi problem. Ti še ga lahko vse prav naredite, pa se ga umi na robe skladišče. Ker če ga umi skladišče na temperaturah kot 5 stopinj Celzija, bo tudi zacvetel. Ne, tako da ni dovolj, da vi vse prav naredite, še oni morajo vse prav narediti. Oni si ga pa prepeli tudi včasih januarja, februarja, prvo pa bo mrtvi, z neogrebene skladišče hranijo, pa ga tako že tam prehladijo. Ne? Tako da pri nas je tako najboljše, da je v bistvu, da se ga v bistvu vedno loči, pa se sam drobnega sadi za debelega, mislim, za odraslo čebulo, ne, za skladišče čebulo, ker čim enkrat zacveti, vi lahko ta cvet potrgate, ampak ta čebula se bo vedno slabo skladišča, tudi če je bil cvet pretrga, ne. Drugače pa načeloma bi lahko sadili, ko ima zemlja, ko se zemlja odtali. To ni pomembno, da je. Prvo zaradi te čebulne muhe, a ne, zato, če se prej posadi, ima vpliva ta ne, ne bo tako držalo. Mogoče ravno obratno, eni Sloveni zagovarjajo, da se celo kasneje sadila, da bi šla čebulni muhi. Ne? Ampak pri čebuli velja tako, dokler je dan kratek, pa dokler je zemlja hladna, pa dokler so dnevi topli. Se pravi, to so te, ko je velika razlika v temperaturi dneva pa noči, do takrat čebula dela korenine. Čim postane pretoplo, neha delati korenine, čim postane še bolj toplo, neha delati tudi liste. In če vi to pozno sadite, pa pridemo v vroč maj, pa v vroč juni, bo čebula nastala čebulček, ne bo čebula. Preprosto. Če pa dovolj zgodaj posadite, je pa res to, da čebulna muha v bistvu ubije čebulo, če lahko temu tako rečem, no ali pa jo uniči, samo če je majčkana. Ker če je velika, ona je čeliček notri, ako čeliček pa še se 14 dni se prehranjuje, naredi robe, naredi škodo, pa če je to za vas čebula, se dostkrat vidite, da imate krastalo čebulo. Da imate, ko jo režete, vidite, da so gor krastice, to je bilo čebulne muhe. Ampak čebula tam zacelila, to rana je zacelila, in če bo čebula bolj velika, je rasla naprej. Če pa je majhna, pa v bistvu čeliček pregrizne, pa raste lišiček pregrizne, pa čebula cvrkne, ne? Zato je to mogoče, če je zgodaj sajena, pa če raste, je večje in takrat čebulna muha škode ne naredi. Drugače pa ni čebulna muha, napade tudi vrhu čebulo. Tudi, recimo letos je bila sploh, ker je bila maja, konec maja še, je bila čebula že tako velika, pa je bilo črvički notri. Ampak ni bilo problema, niti črvički so se potem so se zabubili, niti problem bo, da bo drugo leto zelo veliko potencijala za napad muha, ne? Ker je zelo veliko muha ostalo v zemlji. Ne? Drugače pa, če same tehnologije, pa bi vam jaz teh rekla čisto tako, bom rekla, bi bilo nekaj konec marca idealno. No? Lahko pa bi bila, če bi bila, res bi lahko bila, če bi seveda ne bi bilo snega, pa če ne bi bilo zmrznjena zemlja, pa da ne bi, če bo sicer lahko zmrzne, če bo ni problem, tu prasili vsi veste, da lahko pjeseni tudi sledite, ne? Pa pjeseni je še večji problem prost cvetenje, če je vem posajena. Tu nek
je. Drugače pa velja, da te recimo za idealne tehnološke pogoje, pa idealni predelek bi pa do konec marca pa mogla biti posajena. Ne? Pa če bo začest isto velja, pa če vam reči, predlagam začest in vas tudi jane sedite v jesen, je boljše. Lahko vprašam, kako plede v kolobari je primer za čebulo in česen? Tri. Bo dovolj tri. Sicer je vedno boljši štiri, ampak bo zato bo zadošlo tri letni kolobar. Zeleno gnojenje me zanima, a se rastline, recimo če jaz sem dolga deževna, se kaj pusti, a se lahko tudi požanje? Vse se lahko naredi, kar želite, kar vam je vam bolj ugodno za vaš vrt. Drugače tele, ki ne prezimijo, če pač ne rabite tiste grede, če mislite na njo, ne vem, kome konca aprila, v maju, kaj sedi, lahko pustite tudi premrzniti, ker je pol lažje to maso v tla spraviti. Ne? Če vam je zelo prevelika, ker bo pol težko spraviti z lopato to tla, lahko tudi požanjete, pa del te mase date na kompost, lahko je kot zasir, pa če še to dovolj zgodaj v jeseni uporabite, ne? Če recimo maso goljušice tudi polže preganja, ne? Polže ne marajo hoditi po beli goljušici, je lahko kot zasir, kako rok solate, lahko je pa pustite na grede, čisto vseeno je. Čisto kak je vam za vaš, recimo, če boste ne vem, če bi radi zgodnji krompir sadili, pol je seveda bo jeseni boljše zadela za vas. Drugače s pomladi ne boste imeli pravi čas zgodnji krompir, zdaj bo zgodnji krompir ni pravi primer, ampak na primer, ne, če boste pa nekaj kome v maju na tisto grede sadili, pa boste imeli dosti manj dela, če bo prebrzna, ne. Če pa ne, če pa so to rastline, ki prezimijo, potem pa je treba čim bolj zgodnje s pomladi zakopati plate, drugače delajo problem pri obdelavi, ne. Če vi recimo, ne vem, ogrščico, pa mogoče pšenice, bolj tako je pšenica žita, naj bolj taki primer, če vi bi žito spustili tako veliko, pa ga koliko me v aprilu zadelali v tla, bi vam potem, ko bi vi kakoli zmotko delali, ko bi pokopavali, bi skozi tudi grude ven vlačili, da bi zadelali težave. Ne zelo treba čim prej spomladi zakopati v tla, da zaraspali, da takrat, ko vi to gredo obdelujete naprej, ne. Drugače pa čist, kako vaš, kam vam bolj paše. Čisto vseeno je, učinek je čisto isti, ker mi od rastline za pri zelenem gnojenju potrebujemo tista hranila, ki jih je ona vezala v to maso že, v rastlinsko maso, spet to se ima tako razpas, kot mora mikroorganizmi zraven priti, pa spet to razdelati, razgraditi, ne. Ne glede na to, ali je to zeleno, ali je to suho. Edino kar pa je mogoče pri zastirki, ne pri zelenem gnojenju. Pri zastirkih edine ta razlika, če vi uporabljate rastline, ki ste glihkar pokosili, zelene rastline, potem iz teh sokov, ko se steče, še ko vi date zeleno maso na zemljo, še izteče nekaj hranil in je v bistvu to tudi že hranjenje, direktno gnojenje, ker so hranila v takve obliki, da je rastlina lahko sprejme. Če pa vi suho zastirko slamo seno uporabljate, mora pa tisto normalno se skompostirati, tako kot se bi skompostirali tudi na kompostu, se pravi razpast od tiste mase. Ne? Tukaj je razlika. Pri zeleni, edino kjer je pri rastlina za zeleni podor, če hočete imeti bilo gorušico proti struna. V tem primeru je pa morate zadelati zeleno tla. Razrezati pa zadelati zeleno tla, potem pa znižujemo število skrbno. Samo to, samo v tem primeru, drugače pa je zrnojenje, pa za tisto, predvsem za rahljanje tla, ne, pa za dodajanje trajnega humusa v tleh, zato je posebno, da te suho rastlino tla, se pravi, da pustite premrzno tak, da v jeseni zakopljate zeleno tla, kot je vam lažje. Lahko še za čebulo vprašam, gdje so nas pa niso želeli, da sem pila čeboljček, ima so dve take selekcije, nič, kar je nekaj čeboljček. Kaj je že gnala, že to mislim te reči? Ja, mislim, čist nič, mislim, tako da sem se prav bala prijeti po roko in ko sem se dela, sem se bala. Kaj čeboljček je bil mačken ali je že gnala liste? Sam, ja, je bil listek, ma je? Ja, to ne bi smela. Ja, tako sem jo dobila, ne bi smela, bila dobro mi jo dobila. Vem, samo problem je v tem, zato, ker sta bila brzo maj, pa brzo juni. Če bi bila maj pa juni normalna, potem bi vam zelo slabo rodila, ker nam to velja isto prečesko, ko ona začne enkrat liste gnati, potem naredi dosti slabši korenjinski sistem. In tak korenjinski sistem ostane sto smajhen. Ne, ona mora najprej korenjino pognati, zato se tudi zelo ne sadi, zato se ne sadi v aprilu, ker je dan že dolg in zelo hitro list požene. Ne? Če se pa sadi v marcu, pa v bistvu kar dolgo časa ne pride ven in to je dobro, da dolgo ne pride ven, če se ne žene korenjine, če ne pride ven, zato gre bolana in druga stvar. Ne? Drugače pa se tudi lahko se tudi, ali ste kupili sadiko, ko se da to sadiko kupili? Sadiko sem kupila, ampak ti mi to rekel, da... A ja, ti so pa drugo. Da. Zdaj pa je semena, da ne, če... Opet en maju, da prej se prav ne prodal. Sadiko, ni to čisto prav, lahko bi tudi prej prodal, ampak mora biti dovolj velika, sem pa ne mora jama res jad. Sadike pa lahko sadite tudi kasneje, zato ker je bila sjana pravi čas. Ker ima sadika že relativno močan korenjinski sistem,
sistem, da sploh preraste tisto grudo. Tisto pa ja, tisto pa ni nobenega problema, da tudi imajo sedite. Tako sem se prav porodila, da sem še zemlja zraven dala, pa če nem, en dan, da se skuvam, je zašto. Edino problem je presuševanje, jaz pričakujem sadika, zato ker imajo praktično zelo veliko korenin, pa skoraj ni zemlja, ker mora biti manj, ne sme biti veliki, ne treba veliko zalivati, to je pa res. Pri sadikah je sploh najboljše, gledajte, če imate le kako možnost, če kupujete sadike, da čim prej posadite, da ne dolgo časa doma pacate, ko je ne morete, ker pol ona doživi dvojni šok, prvi šok, ko je z tistega, da ste že skoči, pa še v trgovini, pa trojni šok, ker najprej prišla od pridelovalca, ali drugi rastlinjaki ali zune v trgovino, pa je to, bil, to je za njo predstavitev. Tudi če je skorninsko grudo, je to za rastlino predstavitev, da to šok. Pol iz trgovine še kva, da če vidite, tako je vzajemno iz tega domaga, če pa še doma imate nekaj časa, imam pa še tretji šok. In če se le da poskusite imeti sadike, te, ki jih kupite, da jih kupite, da jih čim prej pol posadite vzajemno, no čim prej, da grejo ven. Na česem ostane včasih v zemlji in to žene ven, da je tisto dobro, zato so bil taj smisel. Ne, presajati ne, če enkrat potegne. Če enkrat potegne ven, ne, lahko se pa iz časa tudi naredijo, recimo letos so to delali, pa je bilo uspešno, da ga do zdaj tega še nikoli nismo tega delali, ker se preprosto ni dal saditi, ker je bilo tako dolgo sneh, ne. In so vsi eni ga dali v multiplošče, pa zraven zemlja, tako kot za čebulo, in so si v bistvu sadiko zgodili stroka. Ampak je to treba narediti, tisto mora biti zunaj. Ne bo gleda, kak je to pri zadevi, ker česen, če nima dovolj nizkih temperatur, tudi če je jali česen, pa če bi bil rastlinjak skupaj prerejena, kako me v marcu posa, ali v maju posajeno vrna prostor, ne bo delikirati. Če nima dovolj nizkih temperatur, sam strok, ne, to je kaj najboljše vrn, pa najboljše veseli vrn, potem preprosto bo ostala ena čebula, ne bo šla narazen. Zato tisti česen, ki je sajen v aprilu ali pa v maju, pa da ni, dobite eno čebulo ali pa dva stroka, no. Ne, tak da mora biti obvezno na mrazu, pa se da pol sadiko narediti, pisto v tiste najbolj male luknice, se da čist malo zemlje zraven, pa se to nekje v marcu naredi, pa pusti zunaj. Tako pod konom, lahko kjerkoli, pač da ne bo od snega, ne morate dati, ne, toliko da, ali pa popolnoma, popolnoma ne ogreba na rastlinjaka, ki je tudi kot dnevi odprt. Tudi to gre, da je odprt, ne zaprt. Nekaj, čim je rastlinjak zaprt, pa malo sonce sije, tudi če je zunaj 5 stopinje ali 3 stopinje, je rastlinjak 30, to ste verjetno že ugotovili, ne. Tudi če je to dan kratek, ne. To se da naredi drugače, kot pa enka če požene, da ga boste presajali, malo vrga vrete se, da ne bo deletiral. Ali pa da se sploh ne bo prijel. Mogoče, če bi čist skup držala ta gruda, neka z gruda se ga da presajati, pa, ampak vrete deletiral ne bo, se pravi, ne bo šel na stroke, bo ostal, pa dva, tri stroke se dela, če bo ne bo znal. Eno semena, to tam lahko pri fižolarju je zelo podobno kot pri grahu, ne. Prva stvar je treba paziti na seme. To je tudi eden iz razlogov, zakaj vzeti ta prvo sem, ta prve stroke za seme, ne ta zadnji, ker tam je vrga verjetno, da še niso okudreni. Pri fižolarju ima isti ritem. Samička fižolarja pa samček letata, ko začne fižol cveteti. In takoj se, to je zelo en teden letata, in takoj samička zaleže jajčica v potke. No, ne, in tisto potem, ko ta jajčica gre za semeno naprej, in si vi za semenom prinesete tam okoli skladišče. In bolj, če ste opazili že po zimi, enkrat mrgolijo tile hroščki okrog, ne, in se še enkrat razmnožijo in semička dalje po jajčice v seme in vi potem za semenom vredno stvar spravite na polje. Ker seme, ki ima lukno, kali. Če ne slučajno, ko pride leči, tole pa se lukne, to se leči, ka prijedla vrni zrna, ne da bi šla v zrno, ne. In če ona slučajno, ko pomoti spotoma, ne poje kalička, kar zelo redko kdaj poje, ker tudi dober, ker je sam škrob dober, ne, potem vse je normalno, ker ni nobenega problema, nisi poljačica nazaj spravite na polje. To je že prvi problem. Spravi, zagotovo pomaga, ampak ne 100% to, da vi date takoj, ko sebe poberete, pa ga posušite. To pravi, da sebe po sebe pobirate, ne po posega. Ko ga poberete, pa posušite, takoj že prvič skrinjo za en teden. Potem pa ven, pa posušite, posušiti, ne pozabiti posušiti, pa ga lahko stranite zimo, pa čez zimo, pa čez ene tri dni pred setvijo, še enkrat dar skrinje za tri dni. S tem bo te vse malo ustavljen ta razvoj. Baje, da pomaga, pa to pa ni nišče preizkušal, da sem jaz samo brala, po logiki bi mogoče bilo, da tudi da imaš seme, da ga nimaš v semenu, pa da ga imaš stroki, da prav hrošček vrn ne more iz stroka. Ne, da ga hraniš seme, ne da kaj ješ. Ampak da sebe hraniš v strokih, ne v semenu. Ne, pa je, da to pomaga, to res ne ve. Na fakulteti so delali tudi poskuse,
Pa so v bistvu seme dali v zaprto posodo stekleno, pa zraven eterično olje sivke. Eterično olje se kupi tudi so, ko dajemo svečke do diši, ne? In pa je, in eterično olje sivke, pa ni treba polivati po fižonu sivke, ampak samo pustiti, da je odprta flaška, da pač tista sivka in pa je, da je od takrat približno, da je skoro 100% pomorilo vse hroščke. To so edine ekološke, drugače v naših trgovinah se še dobi, če se dobi, se dobijo ene posebne gline. Zdaj, v tem trenutku mi je fazno z glave, kako se pripravko reče. Prav ene posebne gline, žal pa so prve registrirane samo za pšenico, niso registrirane za fižol, ampak delajo na fižolu tudi. Problem je v tem namreč, če so registrirane za pšenico, to pomeni, da bodo dobri samo spet take količine, namesto takih, ne, s tem je problem. Ene gline, prav posebne gline se dobijo, te gline to čisto malo date, par gramov date, ne, celo je tako malo tega na 100 kg semena, da tudi za jaz bi to bilo uporabno, čeprav je glina, čeprav plato daš na zrno, no, ampak za semenskega pa sploh ni problem, ker tako poseješ, ne. To je edina varianta, ker pri visoke fižole je zelo težko, ker fižole leti, vse čas po fižol cveti, kar pomeni, da bi vi že spet mogli cel čas po cveti do nekega, bom rekla, mraza, konc septembra, recimo, bi mogli enkrat na teden s kakšnim ekološkim pripravkom že kropiti, ne. Tako je rumeni hroške? Rumene ne bo nič pomagajo, to so hroški. To so hroški, hroček se sice mogoče pomotno maramo vsede na njo, ali da bi ga polovile, pa da ne. Ne, tako da rumena ne bo čisto, nobena plošča ne bo, ker hroški, nobeni hroški se ne dobijo na to, da je rumene hrošče. Tu, prav edino, ne vem, ker recimo Queen Detox, ne, ta ekološki pripravek, rabarbara, bratička, vsi ubijajo. Samo to moraš najmanj nekaj na tem, ker to kar naprej ledi, to ni tako, da bi enkrat prišel, kako muha, ko pride, pa pol, bo en teden, recimo, če boš napišel, nekaj tak drži, pa potem ne boš imel težav, ne. Ne, obvezno je prekiniti ta krog že pri semenu, tukaj si lahko pomagate, ne. Pravi, ki sem že razumela, tisto, tisto žal, da obvega seme, naj bo v stroku. To bi se naj hranilo stroko, pa kljub temu tiste stroke posušite še dokončno, ker to, kar vi poberete, nikoli ni čisto suho, ne. Dokončno posušite nekje na zraku, na toplem, na suhem, ne pa v pečici, bog ne daje nekaj na 30 stopinj, je lahko nevarno zapeljivo semena. Potem, ko bo čisto suho, dajte ven papirnato vrečo ali pa vrečico z blaga, boljše kot PVC, čeprav tudi PVC gre, pa dajte za en teden skrinjo. Potem pa še enkrat posušite, ker pride skrinje ven vlažno, potem to hranite čez zimo in potem spomladi tri dni pred sekje še. Tukaj pa lahko lušite, pa lušite, da te v... Jaz je celo nekaj slišala, da je kaljivost fižola, je vse eno kaljivost, čeprav je celo zimo v vrpani. Zdaj za fižol jaz še nisem poskusila zanesljiva, pa to velja za motodilsko, ga je moja teta pozabila v skrini, pa ga je poleg v augustu našla nečudovito kaljivost. Jaz pa tudi potrdim. To vam lahko reči, ampak glede na to, da se vsi genske banke, te pa cele, mislim več, mnogoletne genske banke, ne naša slovenska, hranijo sebe nekje na minus 10, tudi na minus 20, bi skoraj verjela, da ja. To bi sigurno bilo, ampak to pa res vam ne upam reči, to res morate najprej poskusiti z malo količino semena, če bo kalilo, potem bo to najbolj zanesljivo, ker res potem so pozivi, ne bo mogo razložiti. Jaz pa imam kar v skrini, a ne, da se bo predzjetljo. In kali, ja. Vse pravim, jaz nimam, ne, zato nisem ne upam reči 100% in bi rekla, da če bo kalilo, to je absolutno se to splača na tiza semenskega, absolutno. Kaj pa všim na zrovu, da se bo s tem bo? Ne, ne, niso iste. Srodne so, Bog ima svoje uši, Boga ga uši, drug Boga ga uši. Je pa zelo odporna. Drugače, gledajte, uši so v bistvu relativno občutljive na te ekološke insekticide. To, kaj kupite v trgovini, kot je Kenja tog zverde, kot je Nema Zal, recimo, ne, da so tudi občutljive na barbaro, na vratič, na te pripravke, na koprivo najmanj. Pri koprivi se pravi, pri koprivi bi pomagali, pomagalo, če bi tisto preventivno, da bi začel čist postane dovolj dobro, so prvo učko opalite, da to treba biti malo bolj pri ekološkem, praktično vse, ko se priješte skline. Ko prve učke opalite, lahko to zrovo pripracate, ne. Lahko celo pri Bogu to priporočajo Angleži, zdaj to bi bilo potrebno uspet, jaz tega nisem delala. Celo, če vršički, ker so najprej na vršički, če pravi čas opaziš, celo vršiček odlomiti, ne. Tudi oni tudi to priporočajo, kaj odlomiti, zašli vreč, pa to zavreč, ne.
Drugače pa vse pravim, vse do tiste mere, da vi do globo pridete, so tile ekološki pripravki, recimo kjer je tam zvedi, se trgovili kupi, ali pa, kam že imamo seminar, ima seminar, na sem bil še, ne? S tem poškropite, s tem, da vas nekaj opozarjam, da ne bo tukaj se letos dogajalo, da bo to koši, ko so si pa ženske požgale, so te Kenja, tako sem žal, predvsem, s tem ne toliko bob, ne? Kjer je to zverte, je v bistvu izvleček ene rastline. Izvleček rastline pomeni gnojšnica, postarec, pa zdaj, kako vi temu rečete, veste, da če naredite premočni izvleček, ni požgajete. Kjer je to zverte, če boste trikrat poškropili, zato ste jezni na muško, ko boste trikrat eno rastlino poškropili, boste tudi požgali, ne? Treba vsak krat na vsako mesto samo enkrat špricati, pa še to malo bolj daleč, nekaj tudi blizu, kakšno, v zagre, tako je to zna, kakšne cvetove žgah, ne, od križola, ampak kakšno krasne rastline, ne treba biti previdni pri tem, pa rajši čez 2-3 dni, če vidite, da še kakšno uška preživela, ker ste pač kakšno spalili, še enkrat vidi. Ne pa trikrat na eno, resično na isto mesto poškropiti, ne. To ženske zelo rade ne vidijo, ne. Tole obok, ena tema, da bi vi pisala, nekje se je zelo posjetila, da če se seme namoči, v močan žajče v čaj, čez noč, je to dobra preventiva prokošim in meni je letos to uspelo. Zdaj proti všim? Veliko vrednost imela po sebi, ma ni bilo noben všim. Proti všim jaz sigurno nisem napisala, ker tega ne bi upala tebi. Jesem prav. Vse pa lahko napisala, če imaš svoje lastne domače seme, ne? Da daš pa že tudi fižola, isto velja. Prežajko čaj fungicid, ne insekticid. Se pravi, on te zagotovo popuka, kot sem prej rekla, če imate biti strogo fižola, eno zrno bolano, da vidite, da je gor lisa, črna, flek, karkoli, so vsa okužena, ne? Kaj vidite, vidite, ti si glivic, to pomaga žajko čaj. Zdaj, ali pomaga proti všem, jaz bom rekla, da ne, ne vem. Ne vem, lahko pa, da vam je pač, veste, pri teh škodljivcih je trg, mogte pisati, da nekaj pomaga proti škodljivcem, ali pa ne, mojte vse 3-4 leta, ker je tudi vremena, ki so škodljivci, so zelo vremena, so to pisali. Pri Bogu, sigurno, če ste letos pač meni sreče, da ste ga dovolj zgodaj uspeli posejati, zgodna seta sigurno pomaga, ker tako pozno pride v uši, da dobiš spodne stroke mante, ne? Če pa ti zelo pozno seš, pa je še vroče, ti pa uši ga v bistvu prej napadajo, preden nadihaj, ne? Vse pa sigurno napisala, da obžarijo čaj, ampak fungicid, ki res pusti posečajno videla pri mojih prijateljci, da si svoj bok dela, da je imela ful bolanega letos. Mislim, da smo na zelo bolano sebe že, da je na boku težko videti, da je bolano, da je žal, tako je vidiš, ne? To sem tako raj napisala, to za bok, jaz sem tako žal, da naj, da ne bo toliko bolano, s tem si malo glivice bolj poveriš. Pa bakterije tudi, ne, ne poveriš, za uši pa ne bom rekel, da ne, ampak